Spoštovane in spoštovani dame in gospodje in seveda vsi vmes, lepo pozdravljeni v novi konzervi. In sicer je današnja konzerva z enim posebnim gostom, Romanom Vodebom. Romana najbrž vsi poznate, pa ga bom pol mečkam kasneje mečkam bolj predstavil. Zdaj na začetku bi pa samo povedal, da se seveda lahko naročite na kanal Konzerva, oziroma je zelo priporočljivo, da se naročite. Lahko tudi polajkate na Facebooku Konzervo in kaj všečkate, kakšen post, ki ga dam. Na začetku bi še rad povedal, še preden, da se lotva res teh najinih sočnih tem, da seveda tudi današnji dan, ker imam tega posebenega gosta, ponujam eno knjižno nagrado za tistega, ki bo komentiral postfestum, ne danes v četu, kjer tudi lahko komentirate, ampak postfestum na YouTube kanalu. Torej, med enega komentatorja bom tole knjigico podelil, Oče, očka, in sicer je to knjiga o očetih, založbe Novi svet, taka zelo luštna zadeva. In torej, tisti, ki boste komentirali postfestum na YouTube, jo lahko dobite v dar. Torej, Roman Vodeb, kako če ga človek predstaviti? Na internetu piše, da je slovenski publicist, bloger, teoretični psihoanalitik, nekdani športnik, trener in športni funkcionar. Seveda ga vsi prav dobro poznamo tudi po njegovi knjigi Prvi spol. Zelo dobro ga tudi poznamo po tem, da je po mojem eden redkih, pa bo to pa je sam povedal, je bil prvi, je bil edini, je bil zadnji, eden redkih, ki je na knjižnem sejmu doživel protest nekaterih ideološko obremenjenih posameznikov, ki so skušali preprečiti, da bi predstavil svojo knjigo. Roman, živjo. Lep pozdrav. Torej, a si ta prvi ali nista prvi, ko so te hoteli skenslati iz knjižnega sejma? Mislim, da so to že pred leti hoteli narediti nekemu tudi ruskemu avtorju, ki je imel, ampak to še ni bilo ne zapletal z Ukrajino, ne, tako da je menda bil prepovedan avtor in so mu hoteli knjigo prepovedati, potem so pa tisti zagovorniki, ki so rekli, pa se nismo v srednji vek, da bom zažigal knjiga na Grmadi, človek naj predstavi knjigo, nekaj takega se je že zgodilo. To, kar se je pa meni zgodilo, je pa, mislim, presega vse mere dobrega okusa. Zdaj tako, pa še misli so, da jaz pišem knjigo o moških, ne? Češ, da moške ostulečujem kot prvi spol. Ne? Sploh niso knjige brali, to so mi take scenarije delali, policija me je varovala, poročali so o 15 teh anarhistih, ne? Nihče pa ni povedal, recimo na RTV-ju, da je bilo pa enih 200 pa mojih fenov. Ne? Njihov glas je bil popolnoma zamončan. Samo tiste feministke pa anarhisti, ki so mi kazali hrbet, ne? Pa Domen Savič, ne? Pa policija je intervenirala. Tani Starič v Odmevu govori o skorko kriminalcu, da sem neotesanec, ne? To je oče te zloglasne Nike Kovač, ki je politično forsirana, danes spet nek zakon, ali včeraj medijska podpora, ne, uložil zakon, cel svet se okrog njih vrti, to so smrkle nedonošenčki, ne, pa tam nek golobraci, ko sploh ne vejo še, kaj je life. Mislim, te so meni zgago delali, mislim, vse so mi naredili posredno reklamo, ne, ker boljše, da mi delajo zgago, ker pa so pa prišli pa, rekel, firbci, ne, in pa so hoteli pa mojo knjigo kupni, jaz sem tam 300 knjig prodal, ne, pa so pa po drugi strani pa on, en mislim, ko pa, tadej Golob, ne, zdaj on Golob, ampak en drug pisatelj režimsko forsiran, on se je pa na trepalnice metil, češ, jaz knjige prodajam, naj da nekdo vode po euro pa pol za kavico, pa naj zbeži nekam stran, ne, to je bil gala intervju v Mladini s Tadejem Golobom, ne, mislim, to so vsi, ki so imeli 5 minut sajta, so gnojnico zlivali po meni, tudi omenil si ene stvari, Wikipedija, ne, tam je polno dezinformacij, meni so tisto originalno Wikipedijo, ki sem jo jaz pripravljal skupaj z mojimi poznavalci, z mojim menedžerjem, dal prebrati ljudem, če je to korektno moje mnenje, torej, predstava o meni in vsi, ki me poznajo, so rekli korektno, ne, ni tendenciozno, točno tako kot je. Meni so zamenjali
potvarjali, v prvi plan so dali, zdaj ima ena tretja verzija njihova, tam Jernej Polajner, ne, doktor, on je šef slovenske Wikipedije, to je čist leva scena. To pišejo noter, pa mislim, prav pokozlajo nekaj, kar ni po njihovi volji. Ne. To so pisali, da sem jaz športnik, ne, pa da sem trener, pa da sem športni funkcionar, kar sem vse bil pred 30-timi pa 40-timi leti. To, kar zdaj delam zadnjih 10 ali pa 20 let, ne, kar me zaznamuje, pa če vama pozna Slovenija, ne duha, ne sluhanje v tem noter. Ne. Samo zato, da bi zavajali, ne, da jaz ne bi dobil neko kredibilnost, ker res se, da sem jaz dva družinska zakonika sesul. Ne, jaz kot levičar sem to naredil in moje ime, če se ustoliči v mainstreamu, ne, to je nočna mora, da jaz prijel na nacionalno televizijo. 6 let nisem bil na nacionalni televiziji. Samo zato, da se v vojni za interpretacijo ne pride slučajno do tega obrata, da bojo ljudje začne množičo menj verjeti. Ne pa feministkam, pa levim anarhistom. Tako da sem spotikam po dolgem in počes strani levih na svoj način, strani desnih pa tudi na svoj način. Tako da no, sej, nima rad. Kolikor sem opisal tudi v začetku najenega pogovora, ja, da te nihče nima rad, da tudi konzervativci smo precej skeptični včasih do kakšnih tvojih izvajanj. S tem, da moram, kar sem na začetku pa pozabil povedati, je, da upozorim, Roman, da si na konzervativnem podcastu. Zdaj, kakršnokoli mnenje že imaš o konzervativcih, moje naivno mnenje o konzervativcih je, da smo mečkan občutljivi na kakšne res sočne besede, pa to, tako da te prosim za samo cenzuro. Mal se hecam, ali pa tudi res mislim, ne hec, bolj hec. Ampak, veš, kaj sem hotel, no? Se sva si nekako določila, kako bo ta enajn pogovor zgledal, ampak vse en me je danes zjutraj pa neki totalno, kako bi se temu rekli, obživce spravil, pa bi te prosil, kljub temu, da mogoče to ni zdaj glih tvoja tista primarna tema, če zadevo pokomentiraš. No? In sicer je Arne Hodalič, upam, da boš videl tole, no? Arne Hodalič je na svojem Facebooku objavil, kako zares čudežna je ta naša narava. A na žalost v vsej svoji 4,4 milijardni zgodovini je naredila samo eno napako in ustvarila zares smrtonosni virus, ime mu je človek. Kaj ti, se tudi tebi zdi, da smo smrtonosni virus, napaka, narave, človek, kako imaš ti, kakšno imaš ti gledanje na to? Se pravi, mene zadeva precej zrevoltirala že na vse zgode zjutraj. Jaz sem tako gledano skozi psihoanalizo pa skozi Freuda, ne, to je neka, mislim, človek je neka politična žival, bolj živalska od najbolj krute živali, kaj vse človek ni delal, ne, ta, mislim, rekel, tudi ta pošast, ne, ki se lahko izmaliči do nerazpoznavnosti, da mu ne moš več reči človek. Tudi živali znajo bolje materinovati kot nektere človeške mame, ki, ne vem, se odpovejo svojim dojenčkom, ne vem, utapljajo novorenčke, ne. Mislim, človek po naravi, po Freudu, je žival, ki se mora šele kultivirati. To naredi nadjas, ne, se pravi vzgoja v primarni družini, ojdipalna scena z močnim očetom, nežno mamo in potem pride normalni ljudje van, ki imajo moralno razsodnost. Živali nimajo načeloma moralne razsodnosti, čeprav imajo tudi sočutje. Delali so eksperimente, mislim, krute. Harry Harlow je delal nekaj na opicah, ko je materinstvo študiral pri opicah. Pa sočutje, so študirali pri šimpanzih. Ne? Šimpanz je odstopil delček, kaj vem, svojega obroka, pa dal drugi prijateljici opici. Ne? Dva sta bila in je dal pol drugi. Ne? Človek je egoist. Nastane pa kot egoist v primarni družini tam do 6. leta. Človek je lahko serijski morilec. To, kar so delali, ne vem, Ed Kemper ali pa naš trobec, zažgal 5 žensk, 6. Mislim, Silva Plut. Ne? To živali ne delajo. Tako da z tega vidika, jaz razumem, kako deluje človekova duševnost, ne? In človek je lahko pa tudi, če se normalno vzgoji v primarni, tradicionalni družini, v dobrotnika, ne? Je dober po duši, ima sočutje, ga je ena sama empatija, ima moralno razsodnost, vse to človek lahko postane, v osnovi pa človek pa žival, ne? Mislim, žival. Bolje krut zato, ker ima miselne sisteme močne in ta njegov sadizem, ki nastane v neki
analni fazi, zametki sadizma nastanejo v analni fazi, ko reče se, zdaj to pa ni tako vulgarno, ampak moram tako reči, ko mali sralec, ne, se pravi, un malček, ko se privaja na kahljico, on ugotovi, da lahko sadistično se izživlja na tisto mamo, ki ni po njegovi podobi, ne, in se, on se ji ne pokaka v kahljico, ne, in ko je mamica jezna, on uživa, ker jo kaznuje, ima ta sadizem, analna faza, ima tudi ime sadistična faza. Ne. Živali ne znajo biti sadistke, ker nimajo analne faze psihoseksualnega razvoja. Ne. In vse to človek je človek lahko. Recimo ena žival, vse pes je lahko popadljiv, če ni vzgajan, ne, če ni dresiran. Človek lahko postane moški, recimo, ne, ki je to testosteronski, serijski morilec žensk. To nobena žival ne dela. Ne. Tako da, z psihoanalitičnega vidika jaz razumem to Hodaličevo dikcijo, ne, mislim, jaz se v tej dikciji ne vidim ne vem kakšnega zdrsa, ne, ker tole, kar se v Ukrajini dogaja, ne, ko mislim, to ljudje, ne, moralno razsoden človek ne more izpolnjevati ukaza in raketirati, ne vem, pritisniti na gumb, pa bo, ne vem, ve, da bo tam civilni objekt, da je to, ne vem, porodnišica, da bo 10 novorojencev umrli, pa mladih mamic, ne. To moralno razsoden človek ne naredi, ampak mora biti pa pravilno vzgojen, gor spravljen v primarni družini. In to mora biti močni oče pa nežna mama, se pravi tradicionalna konzervativna družina. Ne, tako, ko se ta sistem imenovan človek ali pa otrok, torej spravi v odraslost, ne, potem postane dobrotnik, sočuten, moralno razsoden. Če pa ni deležen normalne družine, tradicionalne družine, pa lahko postane sadistična pošast, anarhist, ni da ni, kaj človek lahko postane v smislu negativnosti. Ne. Tako da jaz se ne bi toliko, rekel, proti odzval proti tej tezi ali pa tvitu Arneja Hodaliča, kaj že bil. Mislim, jaz predvsem me, a ne, ko si rekel, da to ni zdrs, a ne, zakaj se meni recimo zdi ta njegov post zdrs? Predvsem zato, ker se mi zdi, da v sebi nosi malo te genocidne retorike. Torej, boljš, da človeka ne bi bilo, a ne, tudi vsi poznamo Arnejev, ne vem, če ti poznaš, no, ampak Arnejevo stališče do rojstva otrok, torej on ima otroke zato, ker ne želi prizadeti s tem planeta še bolj, kot je že itak prizadeta, ne. In se mi zdi, da je precej, tako kot sem rekel, no, neka genocidno namigovanje je o tem, ne, torej iztrebimo človeštvo, ne, ker zdaj Arne je sicer lahko zelo dobrodušen, zelo, tako kot si rekel, empatičen, zelo tak prijazen in tako naprej, ne, ampak kdor pa vzame ta tvit zelo zares, si pa morda misli, aha, ok, dajmo potem iztrebiti 90% človeštva, da bo ta zemlja lepše živela, ne. Zaradi tega se meni zdi recimo ta tvit zdrs. Ne? In tako kot je eden od tistih, ki je komentiral zelo pronicljivo za moje pojme, napisal malo šali, malo zares, da seveda je, če se mu zdi, da je človek ta napaka, ki je tukaj na zemlji, je seveda prva stvar, ki jo človek lahko naredi, da samega sebe zaradira iz tega in je ena napaka manj na svetu. Ne? No, jaz bi rekel, ta tvit je neka retorična fraza. On tako ne misli, ne? Zdaj, misli njegovo nezavedno. On ima neke potlačitve, neka nezavedna jedra, ki ga sadistično ali pa cinično profilirajo. Ne, po domače bi se dalo reči, da je težko otroštvo, ne, da tako razmišlja. Sem strogo teoretsko, pa tudi zdrži to, kar je rekel. Ne? Recimo Freud, če bi napovedal, kaj se bo vse dogajalo, ker je prvo svetovno vojno je Freud doživel, ne? Pa tudi mislim, da je z Einsteinom izmenjeval neka pisma Warum Krieg, zakaj vojna, Krieg, kaj, nemški naslov je znan, izmenjevala sta si z Einsteinom neka pisma s Freudom, ne? Se pravi Freud in Einstein. In tam noter je povedal, da človek zna biti sadistična žival, ker je njegova osnovna
psiha živalska, če jo ne kultivira skozi nadjaz, skozi to moralno razsojanje. In jaz sem enkrat napovedal, torej, skliceval sem se na Freuda, pa sem rekel, Freud je leta 1939 umrl, ne? Če bi ga vprašalo, Freuda, ne, kaj se bo zgodilo po vojni, ne, po drugi svetovni vojni, bi on napovedal, da bodo zmagovalci delali povojne poboje, da bodo zmagovalci posiljevali po dolgim in po čez. Ne. Zato, ker je človek ena navadna žival, zato, ker nima moralne razsodnosti in v vojni padejo moralni normativi na ničlo. Mi ne moramo motriti z moralnimi standardi, ki jih imamo v mirni dobi, ne moramo motriti vojnih časov, ker tam absolutno ni moči nadjaza. Tam, če ti pobijejo celo družino in priješ v pozicijo, da se lahko revanšistično zneseš nad tistimi krvniki, ki so tvojo družino pobili, to jih tako masakriraš, zato, ker je narava človekove duševnosti taka. Zato, ker jaz vem, da je ono, to je mega struktura človekove duševnosti, to je skrajno sadistično, fanatično, ne, se pravi, agresivno, šele nadjaz, super ego, človeka po človeči. In ta nadjaz je pri človeku lahko izrazito močen, živali tega nimajo in človek je lahko največji dobrotnik, kar je možno. Ampak to mora šele postati z vzgojo v primarni družini, z gor spravljanjem. Ne? To je moje razmišljanje. Roman, daj mi povej, mogoče, ne vem, a zajadram v to žival človek, človek debato, mislim, da ne, bi te rajši nekaj drugega vprašal. No, že nedvakrat si začel, da človek, zanima me, kakšno je tvoje stališče do tega, da je človek nepopisan, da se rodi kot nepopisan list papirja. No. Nekateri teoretiki temu pritrjujejo, večina jih pa to sploh v zadnjih desetletjih recimo nekako ni navdušenih na ta blank slate moment človeka. Kaj bi pa ti v zvezi s tem rekel? To je neka znana smer behaviorizem, ne? Se pravi obnašanje, da človek se začne pol obnašati, kot se ga vzgoji. Ne? V resnici zdaj tako, rekel, znanstvene raziskave ali pa tisti, ki se res ukvarjajo, pa nekaj vedo, pa poglobljeno študirajo za nazaj več, rekel, multidisciplinarni pristop, vedo, da genska struktura je zelo pomembna, da se pri človeku oblikujejo določene osebnostne lastnosti, tudi nagnjenost določenim boleznim, recimo šizofreniji, je, ali pa osebnostnim zdrsom, je gensko dispozicioniran. Ne? Sam potem je pa tistih prvih 6 let pa tako ključnih, da determinira, ne? Psihoanaliza je deterministična veda oziroma disciplina, determinira ga nezavedno. Ne? Vse, kar se človeku dogaja v otroštvu, ga determinira za celo življenje. Ne? Ampak še pri enojajčnih dvoječkih se ne zgodijo stvari črno-belo. Ne, po diktatu, ne, ista genetska struktura, isti dogodki na vides, ampak si oba dva enojajčna dvojčka v svoji psihični realnosti različno interpretirata dogodek, ki na oba vpliva, ampak na enega drugače, ker malce bolj flegmatično jemne dogodek, en pa bolj travmatično in potem osebnostna struktura še enojajčna dvojčka imata drugačno. Ne. Se pravi, jaz trdim, ne, da vpliva na človekovo osebnost genska struktura plus dogodki do 6. leta so ključni, potem se pa uveljavljajo na svoj način, nek hard disk je sformatiran, potem so pa še številni miselni sistemi, ki se tako ali pa drugače obnašajo v nekih dogodkih, ki človek doživi v odraslosti. Ne. Pa še obesediti ne zna, ne? Tale lingvist Ferdinand de Saussure, to je švicarski lingvist, on je bil 15 let tiho in njegovi splošna lingvistika, so njegovi učenci napisali knjigo, zato, ker on rekel, jaz ne moram obesediti tistega, kar mislim.
že jaz ne morem. Če bi pa že obesedil in bi zgrešil tisto, kar mislim, ker je neobesedljivo, on na drugi strani sploh ne bi razumel, kaj sem mu jaz povedal, kaj šele, da bi razumel mojo misel, ki je že tako falila, ki sem jaz stavek povedal, ne? In je bil kar tiho. Zato, ker je rekel, komunikacija je mimobežna. Tako da mi se niti ne moramo opredeliti do tistega, kar, s čemer smo soočeni, da bi pol, ne, ta behaviorizm oziroma ta nepopisan list sploh motrili, ne? Ker nimamo dostopa do misli, ki jo človek misli, kadar nekaj počne. Ne? Nasedemo na enem Dunning-Kruegerjevem efektu, ne? Ko premalo vemo in potem sklepamo sodbe, nekdo, ne vem, kar elaborat napiše, v resnici, recimo nevrologi, v resnici čisto nič ne vejo o teh možganih, čisto nič. Modno je pa biti nevrolog in danes, če si psihiater, si še nevrolog in potem tvezijo take nebuloze, da mene, ki pa poznam, kaj je bistveno pri ljudeh, ne, bistvena je misel, ki je nenadzorljiva, ne da si jo razumeti, zakaj tako misel misli. In oni kar pa rečejo, levi možgani, desni možgani, korpus kalozum, amigdala, ne, človek to posluša, blage veze nima. Kaj pa ta nevrolog ali pa psihiater govori, sem v resnici pa tudi psihiater, nevrolog, blage veze nima, kako mislijo možgani. In dokler mi nimamo, torej, da bi na ekran ali pa simulacijo človeške misli nekak dal na nek ekran, da bi videli, kako se misel strukturira, ne, mi sploh ne moramo opredeliti se, kaj determinira resnič človeka, ker ne znamo proučevati strukturo mislenja pri ljudeh. Ne. Najbližje so kognitivni filozofi, recimo, ali pa računalničari, ki delajo programe računalniške. Oni bi še najbolj razumeli, kako človeška psiha deluje. Ne. Potem pa, ki je nekdo nagovoren, pa vprašan, ne, kaj ti misliš o te tezi, da je človek, torej, da je otrok nepopisan list, potem se pa na njega nekaj ne piše in tisto, kar se napiše, to postane. Ni čistko, ne? Ker mi ne vemo, kako misel deluje. Tisto, pa postane, pa on tudi nekaj v besedi. Prosim, se pa sploh ne zna v besedi svoja čustva, ne? Svojih misli, kako se mu mreže nad poglav. Skratka, ja, mission impossible. Se to me zanima, recimo, v kontekstu, recimo, tudi tega, recimo temu, jaz se upravičujem, če bom danes kakšne neboloze ali pa kakšen zdrs ali pa karkoli, jaz nisem seveda strokovnjak na tem področju, na katerem si ti, tako da upam, da mi bodo tudi gledalci oprostili, če bom kakšno neumnost ven izrekel, ampak če greva od tega naprej, torej nekaj, kar bi lahko recimo poimenoval kolektivno nezavedno, ne, v čemer se danes zelo govori ali pa ne vem, neki arhetipi, ki nas recimo ki nagovarjajo to naše nezavedno in potem, kaj misliš o tem, recimo, na kakšen način to vpliva? Si kaj to študiral ali kako, kakšno imaš kaj mnenje o tem? Eno močno knjigo napisano leta 1990 sem neki kolegici podaril, Jungovo, ne? Simboli, misli, kaj pa vem še, ne? Jaz sem tis prebral, sem rekel, Freud pa Jung sta se razšla, bila sta kolega, Jung bi bil še celo naslednik, ker je rojen, mislim, 15 let, koliko, let 1970, koliko je Jung, on pa 56, 1856. Ker velika razlika je bila in Jung bi bil nek naslednik Freuda. Ampak sta se skregala zato, ker je Jung očital to panseksualnost Freudu, ne, v resnici bil pa on pohotno še pa še spal s svojimi pacijentkami in potem pa negiral, da seksualnost ni pomembna. Sam pa svoje seksualnosti ni mogel pohote krutiti. Ne. Freud mu je poočital njegove te arhetipske pa parapsihološke pristope k razumevanju duševnosti. Freud je sicer omenjal neko kolektivno nezavedno. Sam lahko je Freud to razmišljal, torej, kolektivno nezavedno je lahko retorična fraza, ker Slovenci imamo neko kolektivno psiho, ki je drugačna, recimo, od srbske. Ampak to zdaj ne pomeni, da imamo mi arhetipsko, da to na nek, ne vem, vse to okrog arhetipov, kolektivnega nezavednega, je neznanstveno. Ne? Je torej, astrologija tudi temelji na Jungu, pa vse te parapsihološke fenomene je probal Jung nekako ustoličiti v sektor znanosti in Freud je rekel, da to pa ne gre, ne?
nič v teh arhetipskih kontekstih ni dokazanega. Ne? To so špekulacije, ki se jih ne da niti spodbijati. Ne? Zato je aktualen tukaj Karl Popper, ne, ki je rekel, ena teorija je znanstvena, če se jo da spodbijati. Ne? Tako kot se ne da teh arhetipov znanstveno spodbijati, tudi recimo religije se ne da znanstveno spodbijati, zato je religija je verovanje. Ne? Arhetipi kolektivno nezavednega je verovanje. Veruješ v nekaj, kar se ne da znanstveno ne dokazati, ne spodbijati. Zato to ni znanost. Jaz ne verjamem na tak način v kolektivno nezavedno, čeprav pa dopuščam možnost, da nekaj pa je. Jaz sem bil v svoj čas v enem parapsihološkem krožku, jaz sem testiral vse te domnevne parapsihološke fenomene, hodil sem odvedeževal, jih testiral, do medijev, ne, suma sumarum bi rekel, ne, obstaja nekaj, kar je več, ne, nekaj, kar je znanosti nedojemljivo, nepojemljivo. Jaz to priznavam. Sem tisti, ki pa hočejo pa interpretirati, ko pa eksaktno kar nekaj povejo, ko te jungovce jaz poslušam, ne. Mislim, to me glava peče, je moja fraza. Ne? Tot enega regovca, če poslušaš, to ga sesujem v dveh minutah, oziroma vsake dve minute mu lahko, ne vem, eno uro repliciram na tista nebuloza, ki on tam govori. Ampak ne bom si še ene fronte odpiral, Freudova, pa Lacanova tudi, no? Ampak Jungova psihoanaliza sta različni. Ne, sicer ste pa delala pa podobno po metodi prostih asociacij. Tudi Jung je bil dober psihoanalitik, terapeut, klinik. Ampak on je zajadral to kolektivno nezavedno, ki ga Freud ni posvojil čist. Ne. Tudi jaz imam s tem probleme in jaz delam freudovsko, razumevam človekovo duševnost, kolektivno nezavedno pa ne jemljem resno. Toliko, ne. Dopuščam pa možnosti, da mogoče pa vendarle je kaj na tem, recimo, ali pa družinsko nezavedno. Ne, ker družinsko nezavedno je tudi logično, da je, ampak ne, vse ženske v eni primarni, torej v eni žlahti so bile depresivne. Ne, pa tu kolektivno in ne kolektivno, vse so bile spolno zlorabljene. Ko so šli preverjati, hčerka, vnukinja, ne vem, babica, prababica, vse ženske so bile spolno zlorabljene, bile so pa tudi depresivne in potem tu, zdaj, genetiki bi rekli, da obstaja gen za psihični, za anomalijo imenovano depresija, jungovci pa rekli, da pa družinsko nezavedno. Mislim, psihoanaliza pa vse razgali na način, da utiša vse ostalo. Tako da jaz prisegam pač na to Freudovo psihoanalizo, oziroma v propedevtičnem smislu bom rekel. Psihoanaliza je miselni koncept, s katerim se da razumeti človekova duševnost. V ožjem smislu je pa psihoterapija zdravljenje z besedo. Ne? Se pravi pogovarjanje, talking cure, ampak to je ter ena od ne vem, stotih psihoterapevtskih metod. Jaz nisem psihoanalitik v terapevtskem smislu, jaz sem v propedevtičnem smislu. Koncept razumevanja sveta, pa družbe pa posameznika je po moji percepciji tak, ko je nam serviral propedevtično Sigmund Freud. Ne, tako jaz razumevam to človekovo duševnost in družbo k temu. Veš, kaj me zanima, no, predam, da greva še na eno neresno temo, še v kontekstu tem, kar si rekel, no, govoriš o tem, da verjameš, da je mogoče kaj več, oziroma kaj več, da je kaj izven, oziroma, kako se temu reče, ja, izven znanosti, seveda se to ne da utemeljevati na nek znanstveni način večkrat, a ne, tudi filozofija je nekaj tacga, ne, kar je razmišljanje o fenomenih, recimo, ali kako bi temu človek rekel, ampak zanima me pa vse, no, kako lahko potem vstopaš, recimo, a ne, če, a ne, to je stalna debata, religija, se veš, a ne, religija, znanost, a ne, imamo stalno, pa ne bi zdaj še šel na religijo, ampak bolj na ta problem tega, recimo temu metafizičnega, no, v tem smislu, kar si prej razlagal, kako torej, mislim, rekel si, da sesuješ unga, pa sesuješ tretga, mene pa zanima, kako ima človek lahko s tabo sploh debato v zvezi s tem, glede na to, da načeloma, tako kot sem te razumel, nekako se naslanjaš zgolj na te znanstvene utemeljitve, recimo,
Torej, da so neke utemeljitve izven tega zate na nek način nesprejemljive oziroma cigomigo ali kako si to definiral? Jaz tudi verjamem recimo v bad karma, ne? Pa imam pa tam neka karmična diagnostičarka tam na enem klepetu ob kavi, tu mi je glava petla, tam mi je hotla še z dlani brat. Pa je vedeževalka, karmična diagnostičarka. In pol tam imam dušo iz ne vem kjerega vesolja, iz druge galaksije. Mislim, ženska je bila za psihiatra. Ne? To v znanosti, oziroma bom rekel, v psihiatriji je to diagnosticirano. To, kar imajo tam neki gosti v nekih oddajah, v Srbiji je to prepovedano. Ne? Ne more biti en norc gost neke oddaje, ko bi mogel jeti v polje se zdraviti. Ne? Recimo, pri nam je pa to vse nekako dovoljeno. Jaz sem mnenja, da je treba dopustiti drugače mislečim. Sam nekaj je, če je nekdo psihotik, ali pa da ima šizotipsko motnjo, in zdaj tak ne bo men pariru sploh. Za milimeter se ne bom premaknil. Za milimeter. Sem pa pripravljen z vsemi se soočiti, ne, debatirati, ali je to Slavoj Žižek, dolar, kdorkoli, pa se tam pretepamo okrog te levice, ne, ali pa če kdo, ne vem, verski blaznež, ali pa, ne vem, nekdo, ki verjame, ne vem, v kaj. Mislim, jaz sem to preštudiral, jaz sem se odrekel doktoratu, ker se nisem pustil oprat možganov, ne, in to levim, ne, anarhistom se nisem jaz pustil oprat možganov. Ceno sem plačal. In zdaj mi ne bo en luli put s tem smetil po glavi, če sem jaz preštudiral toliko stvari. Eno magijo sem študiral na antropologijo vsakdanjega življenja. Pa da tam enega ogorevca vidim s tisto čupo butasto, mislim, to ga pomnožim z nič v trenutku. Tudi pisnem ne. Tok je min človek. Ne pa tam ima Cankarjev dom, v katerega jaz sploh ne smem jeti, ima 200, 300, 500 ljudi. Mislim, to ima norce tam. On ima ovce tam, ki nima nobene kritične misli, nobene kritične distance, nobenih knjig ni se prebrali, da bi vedeli, kaj je to epistemološki, se pravi, previdnost, ne? Kaj je nekdo podaril kot spoznanje, ko ni Kanta bral, ko ne ve, kaj je epistemološka dilema spoznavna. Tak z mano ne bo diskutiral, takoj zaključim. Sem se kulturno pripravljen, jaz pogajati ali pa biti v dialogu. Ne? Sem do dialoga kulturnega mora priti. Ne? Na televiziji Slovenija se to ne da. Tam vlada levo enoumje. Ne? Ne moš ti s feministko prijeti pa debatirati o feminizmu. Se ne da. Tam je enoumje. Ne? Zdaj, jaz sem kritičen do levih in do desnih, oziroma levih, desnih. Do enega, drugega, tretjega vsakem lahko jaz povem tisto, kar mislim. Zato, ker imam moč razuma, zaupam sebi, in sorry, sem včasih nadležen in ko je dost, ne, zaključim, če vidim, da je tumač, ne, če mi dajo norca za sogovornika, sem rekel, le, jaz z norcem na klepeto kavi, pa jaz ne grem. Mislim, to ni pravi, 5 ur sem jaz to prepošlušil, ko mi za enega servirajo. Se ko čakajte malo, ne morate vi meni pacijenta iz polja meni servirati za sogovornika, a ste zmešani? Jasmini Kandorfer, recimo. Okay. Torej, preden da greva naprej, seveda gledalke in gledalci lepo povabljeni, da se nama pridružite tudi s komentarji ali z vprašanji v četu. Zdaj pa glede na to, da si že Roman že začel o čudnih frizurah, pa najboljš, da kar tole pokaževa. Torej, to je voščilo Roberta Goloba, sojenega ali ne sojenega bomo še videli mandatarja na letošnjih volitvah, torej ženskam in osebam, ki se identificirajo kot ženske, čestita ob prazniku. Jaz sem o tem tudi govoril z Niko Kovač in je bila, mislim, da je bila kar navdušena nad tem, da je on to. Jaz sem pa ji povedal, no, da se mi zdi, da smo konzervativci precej zmedeni, pa mi seveda teh pomislekov oziroma teh dvomov nekak ni uspela razrešiti, torej, da zdaj ne vemo več, a ne, a so še kvote v redu, a kvote niso več v redu, a je ženska, ki se počuti, oziroma moški, ki se počuti žensko v športu, super ali ni super, ali je in tako naprej, in tako naprej, in tako naprej, a ne, konzervativci imamo s tem cel kup nekih konceptualnih težav, pa me zanima, kaj ti misliš o tem voščilu, pa pol tudi o teh konceptualnih težavah, ki se pojavljajo s tem, ko sprejemamo recimo temu take
progresivne novotarije, ali kako bi človek sploh temu lahko rekel. Zdaj desnica bi mogla biti v resnici pa izjemno zadovoljna, da so dali, torej, da je v prvi plan prišel en spodleteli kandidat, en Robert Plant, Led Zeppelin, ko je pevc, kitarist, ne vem kaj je, ne, Robert Plant, Golob. Mislim, da prvo, če je zdaj svetovalce dobil, ker tole ni na njegovom zelniku zraslo. On je prvo take neumnosti govoril, ne, da sem jaz tweetnil, prvo si naj inštalira ena pet svetovalcev okoli sebe, ne, da ne bo od svoje plače tako govoril, ne, moja plača mene ne osrečuje, ne, to pa je čist nepomembno, hita, če imaš ti 20.000 evrov plače, pa to res nepomembno. Ne. Mislim, pa bodi tih od svoje plače, so mu prišepnili. Ne. In te budale, svetovalci, ne, to so kontaminirani s to legibitrovsko sceno, so tako nebulozo mu svetovali, to ni na njegovem zemljiku zraslo, on je latentni konzervativec, ne, bi se reklo. Ljubi pa denar, ne, to bolj kot samega sebe. Pa svoje kodre ljubi bolj kot zenico svoga oka. Mislim, človek se najdeš te prvo ustriž, ne? Ker dolgi lasje, to je kurčenje. Ne? Sam so oddalila, kastracija, ustriž se. Ne? Mislim, to, kot psihoanalitik, toliko vidim teh zdrsov, teh neumnosti. Kot da bi rekel, desnici dela leva scena uslugo, če misli, da ta ultrakapitalist, ne? Da je to levičar, to ni levičar. To je on užaljena duša, ker tam ni več direktor genija. Ne? In zdaj pa iz užaljenosti gre on v politiko. Mislim, SD ima pomisleke, promal, da ima pomisleke. Ne? Ta Robert Golob bo demoliral celo levo sceno. Cool. To ne bo, LMŠ bo propal, Alenka Bratušek ne bo, nič. Ta bo pa, ne vem, skregal vse med sabo. Mislim, pa kako neumnost govori, se prav on pravi, da naj dan žena priznujejo tudi geji. Ne? Ne? Ker geji so feminilni, geji se identificira kot ženska. Ne? Pa, ko gre spat, se gre še malo našemit v žensko in se malo gleda, sam sebi všeč. Ne? Pa rata pa se lome, ali pa gre še na plastično operacijo, pa spremeni spol. Ok, Salome, ti ne nadzraba je to, ne? Jaz sem v eni oddaji, ne, to je imel silikone, pa tega otepača je še imel zvidga, ne, pa se ga dal šele odrezal. Kako je biti ženska? Ga je vprašala Katarina Stojanovič, Keček, ki je bila pol z mano čez 10 ali 15 let v oddaji Faktor, ne, ki je 45 minut govorila. Pa Salome kot moški, reče, težko je biti ženska. Sem rekel, lega, dej bod ti, ker ti si moški, ne, ker je imel še organ. Zdaj se pa identificira kot ženska. Naredila operacijo, ok, naredo operacijo, v redu, ne, praznuj dan žena. Mislim, ne pa, da bojo geji rekli, zdaj pa še to ne sprazni, pa to v nič daje vso žensko sceno, feminilno, ker tudi feminilne ženske so prevzele ta praznik kot svoj praznik, ampak dan žena, ne, je feministični praznik, ne, feministke, sufražetke so ga naredile, ustoličile, zaradi želje po enakosti spolov. Enake pravice, marsikaj iz registra sufražetskega gibanja, je plemenito, po mojem videnju, ne? Spoštovanja vredno, ampak to je feministični praznik, to ni dan žena, jaz raj praznujem 25. marec, materinski dan, ampak ne zdaj izmaličiti, ne, na pobudo tam 5% za frustriranih žensk, da bo zdaj, če imamo mi dan žena, če 95% žensk, kolikor toliko normalnih, ne, ok, enih 10% ženskih linjenih feministk, sploh niso feministke, samo modni trend so sprevzele, 5% aktivist z lezbikami na čelu, pa tečnari po družbi in zdaj dela galamo okrog tega dneva žena in potem pa ta roker, ne, Led Zeppelin, Robert Plant ali Golob, neumnost, mislim, desnica lahko sam ploska, ker to normalen človek ne more prebaviti. Da bojo še geji praznovali, ne, osebe, ki se identificirajo. Ja, to so geji, se pravi, bojo še moški, se napravo maškare za žensko, v žensko, ne, da bo še on dan žena praznoval. Mislim, kako rečeno. Mislim, a človek, treba imeti, to je kognitivna distorzija, ne sam kognitivna rahel zdrs, distorzija, to ima moten ljudje. Ne možeš tako napisati.
In potem posluša svetovalca, ki je dal mu je zanko krot, dobro, tu zdaj se pa sam zaguzni. In pa on to napiše, pa bo dala izpade. Kar naj, kar naj. Se ti zdi, se ti, men se tudi drugač zdi, da je to, da je to svetovalski zdrz bil in da to ni na njegovom zelniku zrasel, ampak a se ti zdi, da nek tak, tudi men se zdi Robert Golob precej konzervativen, a se ti zdi, da tak konzervativc, kot je on na, nek, na nekem nivoju, lahko zmaga v tem, da se prilizuje na tak način neki sceni, ki je seveda pa danes v mainstream medijih v žarišču, ne v, na obrobju recimo. Prilizuje se, ne. Prilizuje se pa na krilih tega anti-Janša sentimenta, ne. Mislim, vsi levi kandidati zadnjih, preko 10 ali pa 15, od Jankoviča naprej, preko tudi mogoče zares, ne, čeprav zares je bil še kar v redu, ne, napram tega, kar je pol nastal. Vsi jadrajo na anti-Janša sentimentu. Mislim, pa ni, ne moramo mi levo politiko imeti na besu do Janše, ne, kot cela kampanja, vsa leva scena je obsedena z Janšo. Mislim, puste človeka, naj zdaj vlada, v težkih časih naj vlada. Mislim, Janša ima neke svoje zdrže, ima neke kvalitete, mislim, jaz sem rekel svoj čas, ki je COVID kriza, dobro, da je Šarc tisto puško v koruzo vrgo, pa da je Janša prišel, ker je bolj sposoben v kriznih cajtih vlavati. Ne? Ampak sem to rekel kot levičar, s tem, da treba dodati, da jaz nisem Šarca pa kritiziral. Jaz sem kolegom tam na faktor rekel, sem rekel, čakajte malo, jaz Šarca ne vidim toliko slabega, ni Luka Dončić slovenske politike, ki je rekla tam ona, Maro tako že nemotivirano, ampak ni tako slab, vi vidite sam srpetinšek, pa vam pika že rastejo po glavu. Ne, biti srpetinšek, to je intelektualna monstrovina, ker se tudi jaz z gledališčem ukvarjam in je teže srpetinška odigrati, skreirati lik, zelo konzervativni lik, kot Hamleta igrač, Šekspira, tam se noči stiste besede, pa to drdraš, ne, to pape ga zna, ne, ok, malo mimika daš, ne, srpetinška ni bilo tako, njega na tak način poniževati, ker ni to buta, skukaj mu tisti cvek iz srednje šole to kažejo. Mislim, to po mojo ceni, ne? Ampak je pa ranjen. Ne? Ranjen je pa zaradi posvojitve. Ne? Jaz sem skozi opozarjal, da je velika nevarnost, da mu ven patologija iz otroštva. Človek je z Kosova, ne? Pa ima 12 bratov, eni so še tle po Sloveniji. Mislim, jaz nimam s tem problemom, ker nisem nacionalist na taki, v tej točki. Ne? Ampak on ima zdaj zdrse. On, če bi se umaknil po predsedniških volitvah, ko je zgubil s Pahorjem, če bi se on umaknil in ne bi šel na državnozborske volitve, bi bil on ta prav kandidat. Tako je šel pa še na državnozborske, zdaj se pa izkazal, da ni ta prav. Ne? Sploh pa zdaj, ki je v opoziciji. Robert Golob je pa isto ranjen. On na besu gre, pa cela leva scena popolnoma napačno nekaj mi piska zeleno, ne vem zakaj. Ja, men, okay. Ja, sorry. Ok, se pravi, leva scena ne more, tudi Fajonka, celo zgodbo SD-ja fura na besu do Janše. On, mislim, da je bil Jani Prednik, kdo je bil, njen protikandidat. Ta je govoril, ne moramo mi cele stranke podrediti besu do Janše, demo mi svojim programom se nekaj jeti. In meni je bil njegova pozicija bolj normalna kot ena Fajonka, ki mora še dec kjerkoli pač je v zadju, ve se, da je v zadju en prešiček, ne, s katerim je zdaj v partnerstvu, ne, da je tam diktira, kaj bo ona misla. Pa še misli, kaj je, če je tam evropska poslanka, mislim. Mislim, in pa, ne more leva scena graditi cele politike leve, ko je zelo pomembno, da ima rekel, ena država dobro socialno politiko, ki zraste na levi. Vsaka država mora imeti tudi konzervativno sceno in fajn je, da se obe dve struji izmenjujeta na oblasti. Tako kot konzervativci pa laboristi v Angliji ali pa demokrati pa republikanci v Ameriki. Mi to moramo imeti. Zato je prav, da imamo konzervativce, se pravi desničare zdaj na oblasti, pa fajn bi bilo, po mojem videnju, da še en mandat dobijo. To bi bilo dobro za slovensko državo, za narod. Zato, da se enkrat streznimo. In da levica dela na programu, ne pa na besu do Janše. To zadevo je tako vidno. Roman, se sva rekla, da mogoče ne bi to kot politike, no, ampak vsem te moram še to vprašati. To, kar si rekel, se strinjam s tabo, torej, da
se mora izmenjevati ta, recimo, progresivizem in konzervativizem, socialna politika in liberalna politika, recimo, da je fino, da se izmenjuje. Ampak veš, kaj me zanima, no? Se mi zdi, da tudi v svetu, ne samo v Sloveniji, sploh v zadnjem desetletju, mogoče v zadnjih 15 letih, vsi totalno vam padejo, če pridejo konzervativci na oblast. Pa me zanima, zakaj smo zgubili, če imaš kakšno idejo o tem, zakaj smo zgubili ta uvid, da je izredno dober, če se ta dva, recimo temu, pogleda na svet izmenjujeta v samem konceptu politike in v samem vodenju nekih inštitucij države in tako naprej. Kaj misliš, da se je zgodilo, da so v bistvu na levi čisto vam padel in da absolutno ne sme biti več noben desen nikjer zraven? Mogoj ima slepa pega. Ne? In slepa pega tle v tilniku, ne, ko bi rekel, ne, sam se po tilnik ne moš pogledati. Ne? In zdaj levičari dajo ogledalo desničarjem, pa rečejo, ne, takole ste vi, ne, in mora biti pa tudi obratno, ne, vi ste pa tole, vi ste pa enako spolov, LGBT, ne, migrante kujete v zvezde, ne, ko ni tako enostavno, ne, konzervativnost je domena zrelih ljudi, liberalnost, anarhičnost, ali pa levost, pa, je pa domena mladosti, ne, in zdaj bi te levica, ne, veliko pisano, dala dojenčkom vplivno pravico, ne, do 16. leta, ne, teh 16-letniki, to so dojenčki, to pojma nimajo ničemer. Vejo pa fan, da je biti omamljen, recimo, s travo. Ne. Bi legalizirali travo. Pa legalizirali več isto vse. In podkupujejo skozi nevladne organizacije, te, ki ne bi nič delali, samo živali bi. Ne. To dela leva država in si kupuje voljivce. Ne. Reko, nek normalen človek, ko z odraščanjem, pa v to vi spozna, ne, da vendar mi moramo imeti družbo urejeno po enem redu. Ne? Konzervativnost pomeni pristajati na red. Liberalci bi pa imeli neko anarhičnost, se pravi malo nereda. Ne? Stihijski nered, se pravi, ben organizirano tam neodgovornost, ne? Ben inač kriv, vsi samo uživajo. Konzervativnost družbo normalizira, ker se red vzpostavi. Mi moramo vedeti, po katerem scenariju se moramo v enem polisu, imenovanem država, kako se moramo obnašati, katera pravila bomo spoštovali. Liberalci ne bi imeli nobenih pravil in nima nadja, za oni bi še z goljufanjem prišli na oblast. Ne. Potem se pa zamenja scena in je prav, da se zamenja in pa pride pa tisti modri, starejši ljudje. Starejši ljudje so, torej staranjem se človek konzervativizira, ne. Rata zrelejši, več izkušen ima in ugotovi, spozna, da moramo v družbi imeti red, da se mora vedeti, kdo pije, kdo plača. In tega reda se moramo vsi držati. To je konzervativnost. Ne? In država, ki nima konzervativnosti, saj občasno, da pride politična oblast, desna scena, torej konzervativnost, jaz se imam za konzervativca večinoma, ne? Ali pa sem levičar s srcem na levi, pišoč z desno, z glavo imam na sred, ne? Ampak sem konzervativn, pa sem levičar, srcem imam na levi. Zdaj pa tega latentne konzervativnosti je na levici zelo veliko. Ne? Ampak moje videnje je pač tole. Ne? Desnica je naredila radikalno napako, ker se ni znala, ne? Nobena desna stranka se ni znala pozitivno opredeliti do pol pretekle zgodovine, do enobeja, do Jugoslavije, do socializma. Ne? Vse tisto, kar zaznamuje slovensko desnico, je, mislim, domobranci, pa ne, cerkev, pa pluvat po Titu, pluvat po Rdeči zvezdi. Ne? Ma mi ramo desno stranko, ki bo spoštovala, včas so rekli, tekovine revolucije, ki bo spoštovala to, kar je Slovenija nekoč bila. Ker desnica pa lomi identitetno hrtenico narodu tako, da zanika partizanstvo. Mislim, pomem pa se tam prepiramo od enih dražgoš. Mi rabimo normalno desno stranko, ki bo spoštovala, kar smo imeli, da ne bo pluvala po vseh, kar je bilo nekoč. Socializem je idejna stvar, ne? Ni tako slaba. Ne? To, kapitalizem je 10-krat bolj nečloveški. Ne? Socializm je hotel je, da bi
Freud je rekel, ne more socializm laufati glizar tega prvega vprašanja, ne, zato ker je človek na navadna žval. Ne. Zdaj pa je ta Arne Hodalič. Ne. Zato ker, pa to je Freud rekel, ker človek ne prenese moški, ne prenese enakosti, tako kot ženska ne prenese, da bi bile vse enako lepe. Moški bi rad skozi zmagval, ženska bila pa rada lepša od druge. Ne. To je narava kastracijska kompleksa je v ozadju. Ne. In desnica se je paketno odzvala proti NOB-ju, proti Titu, proti socializmu. Ne. Znamo se ti, a se ti ne zdi to logično, mislim, relativno logično, glede na to, a ne, sej, ko se pogovarjamo o socializmu, pa o NOB-ju, pa o Jugoslaviji, pa tako naprej, a ne, imamo na eni strani ljudi, a ne, zdaj ne vem, na kateri strani ti si verjeten še kar krepko živel v Jugoslaviji, na kateri strani si bil ti, no, ampak ta desna stran oziroma recimo temu konzervativne je seveda skoraj da, seveda ne popolnoma in ne ampak recimo, no, skoraj da enako recimo neka krščanski nazor recimo, ki pa je seveda v Jugoslaviji bil precej na nalu neke seveda lahko govoriva o odpuščanju, lahko govoriva o pomiritvi, lahko govoriva o vseh teh stvareh, ampak vse je po eni strani razumljivo, da neka absolutna verzija do tega problema vlada, glede na to, da je, ne vem, tudi moj oče recimo ni mogel biti recimo na nekem višjem položaju zaradi svojega religijskega pedigreja, da tako rečem, moj stric je mogel hoditi v Postojno učiti tukaj iz Gorenjske, zato da je lahko k maši hodil in tako naprej in tako naprej in tako naprej in tako naprej lahko naštevava do nemoglosti te nebuloze in to sranje, ki se je dogajalo v Jugoslaviji, a ne, seveda lahko rečeva, ja, socialna politika je bila okej, vsi smo bili zaposleni, bla, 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 a ne, ampak tudi vemo, kam nas je to pripeljalo na konc koncev, ampak a se ti ne zdi v bistvu logično, da je desnica nekako ima problem s tem NOB-jem in hkrati tudi, a ne, mislim, če jaz berem recimo knjige od Možine, a ne, jaz z lahkoto se postavim v tist strelski vod partizanov, In končam tam, kjer so končali mnogi tisti, ki so bili na nek način sovražniki tistega režima že takoj od začetka. Ali pa tudi pretirani prijatelji nekega socializma, ki pa seveda je tudi za sabo prinesel potem preganjanje in ker socialist biti je bilo takrat tako, no, a ne, se veva kako. Jaz očitam aktualni, kaj 30 let samostojnosti očitam slovenski politični sceni, da ne premore desne stranke, konzervativne stranke, ki bi spoštovala to, da je NOB bila proti Hitlerju, pa da so bili partizani, pa domobranci, recimo na drugi strani bratomorna vojna, to ne smemo tematizirati, ne smemo, če ćemo mi normalno državo imeti. Mi rabimo zelo konzervativnost v tem trenutku rabimo normalno desno stranko, se pravi konzervativno stranko, ki bo družbo v red spravila, ker levica tega ne zna. In ljudje ne bodo volili, če mi gledamo predsedniške volitve, mislim pa, da je glih Aljuš v tvoji konzervi tole govoril, si vsek danes na Facebooku gledal, če gremo mi na predsedniške volitve, tam prideta v drugi krok, ne, dva leva kandidata. In se pravi, 75% volivnega telesa spoštuje NOB. Kako? In zdaj pa, če bi mi imeli znotraj politične scene desno stranko, ki bi spoštovala NOB, ki ne bi blatila Tita, ki ne bi se norca delala z rdeče zvezde. Mi se norca delala, meni pravi, da se jaz norca delam z rdeče zvezde, zato ker eno simboliko rdeče zvezde jaz vidim po Freudu na drug način, ne. Mislim, ampak to imam na kulturnem odru, tam kulturac rečem, zdaj da, to što me ne morate, to je humor, pa se norca delam. Mislim, z cele politične scene, čeprav je, mimo grede se malo norca delam. Čeprav, jaz govorim, kaj bi bilo dobro za Slovenijo. Logično mi pa je, ne, in zdaj bi mogel en desna scena jeti na terapijo pa reči, ja, tole pa tole se dogaja. In jaz obsojam bivši režim, torej ne to, da se je zgodila revolucija med NOB-jem. To takrat se ni vedlo. Tam se je mislil, da je socializem bolj plemenit. Idejno je,
Ne, obsojam, recimo, mislim, Marks je rekel, cerkev je slaba, ne? In zaradi tega, ko so marksisti to vodili, so cerkev, ne vem, pa duhovnike, pa, ne? Pa še to je rekel, pa spodletelo so ga citirali, ne? Religija je opi za ljudstvo, je rekel Marks, ampak sploh ni rekel tako, kot se to ne pomeni, da je to droga in so ljudje pol narkomani in so imajo oprane možgane. Ne, blažilna je. Ne? To je pa Božji dar Debenjak. Povedal, da se Marksa popolnoma napačno citira, ko se reče, ne, religija je opi za ljudstvo, ne, ja, to je res rekel, ampak je rekel, da ljudje, ko molijo, da je to blažilno, da je fajn, da je to, ne, zato jaz ne bi, zdaj me pa zmanjka, aha, zdaj sem spet, sorry, ok. Ja, takole sem hotel narediti, sorry. V redu. Skratka, ogromno krivic se je naredili po vojni. Mislim, zdaj kaj ne jaz povem. Moja dva strica, sta bila mobilizirana v nemško vojsko. Ne? En je padel v Normandiji leta 45, en pa na ruski fronti kot nemški vojak, ki je prebegnil Rusom in potem se ne ve, kako je umrl. Ne? Se pravi, moj foter je rekel, lej, če ne bi šla, bi nas Nemci pobili. In sta šla dva 20-letnika v nemško vojsko. In kaj so partizani naredili? Ja, zaplenili so hišo po vojni, ne, zato ona dva sta prisilno bila mobilizirana. Ne, in to je bila velika krivica, moj foter je lačen bil, zmrzoval je, ne, moj foter je bil letnik 37. Ne. Mislim, po vojni časi, pa tudi, ok, po vojni poboji, Freud jih je napovedal, da bojo, posilstva bojo, posod, vsaka vojna to ima, ne, bivše vojne toliko bolj, zdaj recimo Ukrajina, tam mogoče pa ne bo po vojnih pobojev, pa ne bo, mogoče ne bo posilstev. Sam spomni se, kaj je bilo v bosanski vojni, kaj je bilo Srebrenica, ne? Zato, ker človek je navadna žlava. Če se ne kultivira, ne? Če nima nadja, zame, v vojni padijo moralni standardi. Jaz razumem, da je krivica, ampak jed mora dati na vago, ali bomo zdaj mi gojili to krivico, ki se je res zgodila in to po vojnih časih, ne sama vojna, pustimo vojno, ampak mi smo imeli goli otok. Jaz bi v prejšnjem režimu bil na golem otoku. Ne vem, če bi bil na golem otoku, zato, ker sem drugače misleči. Kaj pa zdaj? Jaz ne smem nikamor, ker drugače mislim. In to dela levi režim. Zato radimo mi pluralnost. In desnica mora na eni točki reči, a slovenska država se ne more priti spredati na zeleno vejo, če bomo mi, ne vem, zagovarjali to, kar zdaj 30 let zagovarjamo, ja, če 35% volilnega, ali pa 25-35% volilnega telesa lahko dobimo na svojo stran. Nikoli ne moramo se staviti, rekel, trdne koalicije desne. Ne da se. Samo zato, ker se goni za mira za nazaj. To je treba prekiniti. Mi rabimo normalno desnico, normalno konzervativno sceno. To jaz, recimo, govorim. In volim desne stranke, pa nekoč preko to nam nikoli, ne. Volim desne stranke, ker je večje zlo. Feminizem kot zdrski goma desnice v povezali z eno bejem, pa vsem, kar je tam zravo. Za mene je večje zlo feminizem. Zato volim konzervativne desne stranke, ker bo šla družba v maloro, če bomo mi feminizem poslušali, pa levo sceno, pa kolesarje, pa kulturnike, ki so okuženi z leninitisom. Ne? Oni ne bi nič delali, samo mozli bi proračun. Ne? Levica pa to financira vse. Ono pa volilno telo podkupljeno. Ne moramo mi tako furati te države. Zato pač apeliram na desnico. Ne? Ko sem volil tolo našo, Aleksandro Forte, ne, sem rekel, vi bo da pa ministrica, ne, če bo vlada sestavljena. Se je bil pa tudi Trboljčan, samo Fakini bil v Šarčevi vladi, ta prvi minister. Sem rekel sem, gospa, ne tematizirati povojnih pobojev, ne tematizirati NOB-ja, puste te teme čist premier, ne. Rekel, se, če niste opazili, nimam več tega. A pa pride pa on Dežman, ne, nekrofil, s tistim ringlicam, in začne tam odkopavati kosti in tam cel Trbole bi razkopal tam. Mislim, v Trbole pride, jaz mislim, da ga prebude. Roman, a se ti ne zdi, da je neka pomiritev s temi zadevami iz preteklosti vsem pomembna, mogoče celo v navezavi na tisto kolektivno nezavedno, kar o čemer sva prej govorila, se ti ne zdi, da ljudje, a ne, da gremo težko naprej, če nimamo razrešenih takih travm, recimo,
tudi ne osebnih, ampak tudi mogoče v tem kolektivnem nezavednem. Torej, moja, kako bi se temu rekli, teorija je, da je pač izredno težko to pustiti par mir, no? In da tudi volivci, ki volijo desnico, seveda ne vsi, ne, tudi jaz recimo konkretno ni to moja tista prva platforma, na katero bi čustveno bil navezan v smislu volitev in tega. Ampak se ti zdi, da je treba te travme nekako razrešati. No, se veliko s tem ukvarjaš, pa s travmami, ki jih človek doživlja, a je to res možno, da enostavno, če greva čist tudi mogoče na ta psihoterapevtski moment, da človek travmo enostavno porine nekam stran, pa reče, ok, s tem se ne bom ukvarjal, zato da bom lažje živel z nekim drugim sočlovekom ali ne vem kako. A ni to stvar, ki jo je treba razrešiti v končni fazi? Jaz tematiziram spore v partnerskem odnosu, ne? In pol en drugim očita trajne stvari in kom jih nagliham. Pol mi gospa govori, kako je ona vse naredila. Sem rekel, super, ne? Cel petek tole, bravo. Po scenariju, soboto tole, nedelo tole, o petih bi pa ona pol se pa še 3 ure z možem pogovarjala. Jaz sem rekel, ne se z možem pogovarjati, so te tako skregala. Vi se z mano pogovarjate, bo mi da to predelala, ne pa z možem, ker bo ta imela spet štalo doma. Če so ta vidva začela pogovarjati. Mi, če ne bi tematizirali, ne, mi smo naredili spravo, smo jo naredili, ja. Ja, kaj, zdaj smo pa skregani. Mi bi mogli zakon sprejeti, z eno besedo se ne bi smeli več pogovarjati o tem, in kaj bi pol naredili? Mi bi na zeleno vejo splezali, mi še 100 let bomo skregali na smrt. Če pride do ene vojne, ne, iz Rusije, tam pride, ne, Balkan poči, pa to bo spet brata ubil. En levih je več, pa bo spet desni na srkal. Če bi mi to sanirali, mi moramo sterapirati nacijo. In ne moramo mi travme predelovati na tak način, kot se mora v psihoterapiji travma predelati. Ja, ampak to se dela strokovno, to se ne da na narodu narediti. Ker zmagovalci pišejo zgodovino. To, na Dražgovskom bitko ne jo tematizirati. Mislim, da se jo tematizirati. In levica lahko reče, bila je taktična napaka, zdaj to vemo, takrat pa tisti borci pa niso vedeli, ne. In pa so naredili, tiska so naredili v tisti bitki in pa so, ja, kje sta ti tuhto, da bo ta psihopat šel pa za vsazga ustreljenega vojaka 10 civilistov bit. Pa te psihopatije so imeli Nemci, normalni človek jo ne bi smel imeti, ne. Partizani pa mogoče pa ne bojo. Je vojaška taktična napaka je bila. In to pove, zdaj Kučan pet pa pove, tam Dražgoslav to pove. In pa bojo desni pomirjeni. Ampak dajmo končati s temi. Mislim, jaz živim tukaj sedaj, zadnjih 30 let se sam s tem kregamo. In na račun teh kregarij, ko jaz rečem, otrok rab moškega očeta pa žensko mamo. In ko jaz to rečem, gotovo, ne smem nikamor več. Vsi pravijo, ljubitelj Janša, če mi reče kolega na košarki, če sem šel v Kijev z Janšo. Sem rekel, pa sem bil tih, sem rekel, jaz gledam na te stvari drugače. Namreč, ta kriza je bolj kompleksna. Ne, so tudi politične neke računice s temi obiski. Pa naj se obrestuje, se ni važno. Ne. Mislim, mene jebe v glavo sam zaradi tega, ko sem rekel, da moramo to krizo skup stop, ne kolesariti. Spoštujte očeta države, v tem trenutku naroda, ki je slučajno Janša. Dajmo spoštovati, ker mi moramo ven priditi iz krize. Vi pa pizdarje počnete zgago s temi protesti. Mislim, vi ste nezreli. Je 0, 5 ti na terapijo, pa za miro do lastnega fotra, 5 terapira, pa una s tistim piercingom v jeziku, koja je že bila gor na kredarici. Pa ste smrkla normalna, kaj ti delaš? To se ne dela inštituciji predsednika vlade, to se ne dela, kulturni človek tega ne dela. Imamo te spore tudi zaradi tega, ker desnica še kar te teme tematizira. Če jih je 1/3, maksimalno. 2/3 so pa, ne bo zmage nikoli.
Greva za pet minut na eno malo bolj lahkotnejšo temo, če se strinjaš, s tem. Kamot. Veš, kaj me zanima? No, prej mi je že prišlo na misel, pa sem pol pozabil vmes to namigant, ko sva se pogovarjala o frizurah Roberta Goloba itd. Pa da ne bo kdo rekel, da sva mufov, še ne, ker mi dva sva oba da bila ena taka jajčka, ali kako se temu reče. Ne? Daj mi povej, jaz sem imel, ko sem začel lase izgubljati in sem jih začel zelo zgodaj, sem imel mal te frustracije, ampak mi zdaj ful, mislim, mi kmalu potem bilo zelo dober, da je tako, ker se mi zdi, da je veliko bolj praktičen, ampak neka griva je pa vsem znak neke moškosti, ali kako, ali se motam, ali ta najna plešavost na UK tudi podzavestno tepe oziroma nezavedno tepe, ali kako imamo mi dva s temi najnimi jajčki? To jaz imam jajca, ne jajčke. Ampak to med nogem, pa testosteron je noter. Tle sem pa jaz izrazito pameten, tok, da nimam placa za lastne korenine. Und ima pa, ta pa nima neč v glav, ne? Hecam se zato, ker to naredim na odru. Ne? Da sem tok pameten, da nimam placa niti za lastne korenine. Sicer so pa lasje, ko izpadajo, povezani s kastracijsko bojaznijo. Ko deček pri 3-4 letih spozna, da obstaja bitje brez spolnih organov, deklica, on prepozna sebe kot kastratibilnega. Ne? Se pravi, nekaj se me da odrezati. In to je zdaj tista bojazen, kastracijska groza, ki jo deček doživi in ga determinira za cel life. Striženje las je že nočna mora, ker simbolno nezavedno to prepozna kot striženje tistega lulčka tam med nogam, priveska. In moškemu, ko začnejo lasi spadati, to njegovo nezavedno prepoznava kot, da se mu ga reže z jajci vred. Mislim, sorry, ja sem zdaj to prehudo. Kastracija je to. Ne? Moški, ki zgublja lase, njegovo realno v primarnem procesu, realno po Lacanu, primarni proces je nezaveden proces po Freudu, to prepozna kot izgubljati tisti, kar prvi organ, ki ga imam, pa ga lahko zgubim, ker deček spozna anatomijo genitalij nasprotnega spola in sebe prepozna kot kastratibilnega. Kdo mi to lahko odreže? Oče. Ne? Kastracijska bojazen determinira vso tekmovalnost. In potem, če moški zgubi nekaj, ne? Ok, zob, že zob je lahko. To je Freud povedal za zob in za lase. Ne? Sami imajo o sanjah, v sanjah je te traktate uporabljal. Ne? Če se ti sanja izpadanje las ali pa izpadanje zoba, je to kastracijski ki kompleks, oziroma kastracijska bojazen. Ne? Tako da nelagodje, ki si ga mogoče doživljal, kaj ne, vse smo ga vsi, ne? Zdaj, če si bil car za fotra, pa ljubec strani mame, to je začasna faza in polk si plešat, to je nerab šampona, ne, nič, ne, super je. Mislim, če se, skratka, ampak so pa tudi dlake, ne, dlake, so pa simbol štrline. Ne more zdaj blondinka imeti pa dlako ven z telesa. Ne? Veš, da je treba depilirati. Ne? Pa ne pa lona, ja, pa to, pa špika, pa me bo pa božo, pa lizu, pa se bo špikal v mene. Ne. Ona ne želi, da štrlina, črna dlaka, štrli iz njenega telesa in zato se depilirajo. Ne, ne more ženska biti kosmata, razen če si feministka, te si še brke pstile. Ne? Mislim, karikirano rečeno, ampak ne, tako da dlake, dlakavost, ne, tudi tale ljubavni tepih, ne, mislim, kje bo, dec te pravo mora biti kosmat, pa se pa te metroseksualci se pa depilirajo, mislim, bavam, normalnem se pa meša, ker hoče imeti kosmatga deca, jeti je tam, ker on je radikalno drugačen kot jaz, ki sem depilirana pa blond, ker se hočem pa pošast imeti, od katere bom čutila moč, ko me bo naskočil. Ok, torej ta najna plešavost torej ni pretirano obremenjujoča. Če gre Robert Golob na striženje, to bo imel nočne more. To ne bo mogel živeti sem, ne, da sem normalno strižen. Ok, klele je sicer klele, nek poslušalec kot zbekal duh sprašuje, kaj Roman meni o Alenu Komanu in Scottom Fidej. Jaz stalno dobivam ta vprašanja, pa bi se Roman kar temu izognil, no, ker zadnjič sem bil precej, kako se temu reče. Baje te ne mara. Ja, baje me res, baje me,
baje me res ne mara, sicer ne vem čisto točen, zakaj, lahko si seveda mislim, zakaj. Mislim konkurenta. Prej bi seveda, tako kot si ti rekel za eno, bi rajš videl, da sva zaveznika, ne, da nima, ker to nima nobenega smisla, ampak se tudi sam ne bi opredeljeval do tega, kar je povedal, ker se mi zdi brezsmiselno. Pa greva naprej. Versko blazni, ne, to imam jaz za diagnozo, šizotipska motnja. Ne more, to je tako, torej, ne bolj govoriti. Torej, kocbekov duh, na žalost, na to vprašanje danes, razen tega, kar je že Roman rekel, ne bova odgovarjala. Tudi če bo Roman, kocbekov duh, tudi če bo Roman odgovarjal, kaj misli o njem, bo... Sem že povedal, on je stavko, v prvi vrsti je pa stavko proti vladi. Mislim, ko ćeš ti zdaj, pa bil sem pa njegovom podcastu, vse je super, ampak zdaj, ker jaz imam pa to znanje, jaz vem, kaj šiztipska modne, ker taki hodijo k men, se terapirati, ima tablete. Aloh, zaključva s tem, lepo prosim. Okay. Jaz bi naprej šel in sicer pogovarjala sva se, da bo ena izmed najinih tem tudi religijski vzgib. Pa bi te Roman prosil, kuj na začetku, preden da zajadrava globje v to temo oziroma da postavime na par podvprašanj, če nakratko definiraš, glede na to, da si Freudovc v po duši in telesu, kaj Freud pravi o tem religijskem vzgibu? Ja, vse je znano to. On je skozi Leonarda da Vincija, prvega znanega ateista, svetovno znanega multitalenta je razvil v svoji stiski v odraščanju, ne? Se pravi, nekdo, ki razvije genializme, to pomeni, da je fest trpel kot otrok. In ta otrok je bil nek, včasih bi rekel, pankrt, ne? Se pravi, tam neka mamica ga je imela in tiste mamice pa sestre pa tete so ga vzgajali do enega 4. ali 5. leta. Živejo brez očeta, ne? Brez očeta. Tisti, ki je brez očeta, ne more čutiti, da Bog obstaja. Ne? Če nimaš očeta. Razen, če razvijaš obrambni mehanizem, sem ga preumenil, šizotipska motnja. Ne? Potem pa brez Boga ne moš ti živeti. Ker nisi imel očeta, nimaš moralnega kompasa. Potem pa rabi za to, da preživiš Boga, ki ti kaže, kaj moš delati. Pa se ga pa na pamet naučiš. Ne? Mislim, zdaj malo jaz nosim slabo novico tistim, ki verjamete v Boga na tak način, kot cerkev pravi. Ne? Jaz samo prenašam Freuda. Ne? Se pravi, Freud je bil ateist. Ampak zakaj je bil on ateist? Sej mama mu rekla, da človek nastane iz nič. Pa je pa takole naredila ta kožni epitel, ne, prej ni imela nič, pa takole dela, pa pokaže, so bilo pa svaljki kože. Pa reče, vidiš, da iz nič se da nastati. Ne? To je Freud kot otroku govorila. Ne? Se pravi, je tako malo ateistično vzgaja, ne, da človek iz nič nastane, ampak Freud je imel kastriranega očeta. Freudov oče je bil žid. Ko so se preselili na Dunaj, so se Avstrijci tistega časa delali norce iz žida, tako, da ni smel hoditi po pločniku. Ne, on je mogel po prašni, ni bilo asfalta, ne, ni bilo niti kock, po prašni cesti, tam so konji srali, pa ne, kočije, pa tako naprej. In Freudov oče je bil simbolno kastriran. Ne? Tudi moj oče, recimo, je bil ateist, pa ga je mama versko vzgajala. Ne? To mamo je kap zadela v cerkvi. Ne? Mama, pa je rekel oče mami, mama, kje je zdaj ta tvoj bog, dva sinova si izgubila? A kje pa je? Je rekla že tako mora biti. Ne? Se pravi, ona je imela močnega očeta in verovala v leti 1904 bila ta mama. Ne? Takrat ni bilo še marksizma, se pravi, vsi so bili lahko verni, ampak foter moj je imel pa očeta, ki je bil gluh, ker bi v prvi svetovni vojni dobil tifus in je oglušel. In so se norca delali s foter, ker ni nad slišal. Se pravi, ni imel močnega lika očeta in moj foter ni čutil, da Bog obstaja. Tudi jaz sem bil ateistično vzgajan, cerkva bi bila španska vas, ne? In potem še pri 25 letih zvem, da me foter ukradil na pobudo svoje mame, pa me nesu krstiti. To sem jaz zvedel pri 25 letih. Moja mat sploh ni vedela to. Ne? Ampak če vam povedal, da jaz pa čutim, da Bog obstaja. Jaz čutim, da Bog obstaja, ker sem imel pa močnega očeta. Ne? Močnega očeta in močni oče mi je ven prišel v obliki občutka. Ne? Jaz 100% čutim, ne? Pa verjamem, da Bog obstaja. In celo logiko imam. Jaz celo elaborat lahko povem,
kreacionistov, ne? Tudi cela logika je nemogoče, da bi vse, cel sistem bil brez neke pameti, nekega uma. Čeprav jaz sem verujoči. Ampak nimam pa red, recimo, nimam red. Cirki sem hvaležen, ker smo skupaj podpise zbirali, da smo tradicionalno družino, pa očete, pa mame, pa vse to. Sem hvaležen cirki, zdaj jo pa celo podpiram samo zato, ker je LGBT scena tako močna. Moramo imeti opozicijo, kdo drug, če ne, če ne cirko. Ne? In zato, rekel, ok, zdaj nisem še s Freuda, Freuda dokončam, no. Freud je študiral Leonarda da Vincija, ki so ga same babe vzgajali, pol po 4-5 letih je šele hvotru, ni imel, torej, Nadja za, ja ni mogel imeti, ni čutil, da Bog obstaja, pa še gej je bil, ne, on je bil pederast. Nikoli čist dokazano, pedofil, oziroma pederast, skusim neke fantke zraven, še spolna identiteta imel, bi rekel, pokvarjeno, ker ni bilo odipskega očeta in odipovega kompleksa ni razrešil, ni imel moralne razsodnosti, postavil gej zaradi stiske, razvijal ogromno talentov, ne, pa ni veroval v Boga. Pa Freud tudi ne, ker je imel, torej, zakaj je bil Freud ateist? Zato, ker ga je mama tako vzgajala, pa zato, ker je imel kastriranega očeta. Pa še ena stvar je, ne, skozi teorijo Boga, ne, verovanja v Boga, je on tako zelo spoznal, odkje bi se njemu lahko napajalo čutenje, da Bog obstaja. In on je prišel do uvida, ne, da to čutenje je posledica občutenja, da je oče močan, nepremagljiv prvi Bog. In ta uvid ga je lahko tako streznil, da potem on je bil ateist, ne? Freud je bil deklarirani ateist, noben ga Boga ni čutil, tudi Freud, ne? Ampak sem povedal, zakaj, ne? Lahko pa, da mu je ta uvid tudi serviral, aha, ne? Se pravi, jaz bi verjeval, čutil, da Bog obstaja zaradi fotra, ne? In rekel, pismo, ne? Ta uvid ga je lahko naredil ateista. Mene pa kljub temu, da pa čutim, da Bog obstaja, pa vem celo teorijo ateizma, ne? Je še vedno čutim, da Bog obstaja. Pa nima veze s cerkvijo. Veš, kaj me zanima? No? Zanimivo se mi zdi, tudi sam, ko sem razmišljal o tem vprašanju, torej, recimo o ateističnem vzgibu, ne? Torej o sekulariziranem svetu, kjer vse bolj pogrešamo lik očeta, ne? Tudi v, in tisti, ki recimo temu, tako kot si tudi ugotavljal na primeru, da vem, če jaz pojma nimam, to drži, kar praviš, ali ne drži, ampak recimo, da ti verjamem, torej, ta manjkajoči lik očeta je najbolj prisoten ravno pri ateistih, recimo torej pri teh, ki so najbolj sekularizirani. Ne? Pa me zdaj zanima ta patologija, ne? Ker to neke vrste patologija je, ali se ti ne zdi, ne vem čisto točen, kako bi vprašanje postavil, ker zdaj sprot razmišljam o teh stvarih, no? Ampak recimo na nek način, ki imam integriran recimo ta koncept očeta, ali kako bi to rekel, ne, pa pač verujem tudi v Boga, ki pa seveda ni nujno koncepiran na tak način, kot ti praviš, pa bi pol se še ene druge, enega druga vprašanja, ene druge kritike Freuda tudi lotu, ki to, kar si zdaj omenjal, ne zajema, torej ta očetovski princip. To me zanima, no, a se ti ne zdi, da glede na to, da je to neke vrste patologija, da ima tist, ki ima dober integriran tudi ta lik očeta, na nek način verjame v Boga, nekako bolj zmožen uvida, ne bom rekel bolj zmožen uvida, ampak recimo, no, a veš, kaj hočem vprašati? Upam, da veš, kaj hočem vprašati. Če ne, mi pa kakšno bodo vprašanje postavi. A veš, kaj mislim? No, torej, če je nekdo brez očeta, oziroma če ima nekdo ta manjkajoči lika, ne, očeta, je to neke vrste patologija, ne, se v njem neke vrste patologija. Njegova psiha se drugače obnaša in zato, mislim, če je vse ok, ne, če je torej dobro integriran ta lik in tako naprej, ne, je tudi prisotna ta, mislim, zakaj misliš, da je recimo temu, zdaj bom zelo grdo rekel, ne, tako da ne me za ušesa ali pa še za kaj drugega vleč, torej, zakaj misliš, da je ta zdravo okolje poraja tega, med tem, ko pa bolno okolje
pa ki bi bilo nekako logično, da bi bolj nekako nadomestek, nek substitut, a ne to, kar je tudi Freud govoril, a ne, da je, da je vera substitut za, za, za neke primankljaje, ki jih imamo. A se ti ne zdi, da bi to bilo bolj logično, no? Da bi bolj razvila druga plat ta, ta koncept, koncept nekega, nekega, nad, nekega nadočeta oziroma nekega metafizičnega nadomestka, recimo? Ali čist narobe štekam to? Zdaj nisi tukaj izkristaliziral misel, da bi točno point je zaznal. Ne? Freud, ne vem, če je rekel, da je, da je religija čist substitut za deficit, ali kako že definiral. Freud je mrske povedal, pa transferni odnos, prav vernikov ali s papežem, ali s duhovnikom, vse to razlagal, pa, pa tako naprej. Ampak bom povedal, meni je prišel en z teološke fakultete na terapijo. Oziroma na svetovanje, kaj ne naredi, ker ne, pač se mu nekaj dogaja z njegovo žensko, hotel bi pa duhovnik, ne. Hotel bi duhovnik, sem rekel, kako ste pa polci, vi bacite malo pred, ja, zaljubil sem se, ne, okej. Okay. Ja, zakaj bi bil pa vi duhovnik? Ja, mama je hotla, ne. Rekel bom, zaradi mama je to duhovnik. Ja, ko pa je oče? Ja, oče ni imel pravo glasanje, ne. Mama je bila kapo di banda, ne, mama je nosila hlače. On se rekel, to pa ni v redu, je rekel, vse vem. Se rekel, vi ste hoteli biti duhovnik. Se rekel, čakajte malo. A vi čute, da Bog obstaja? Je rekel, ne. Pa duhovnik, ja, mama je hotla. Zato, ker je imel kastriranega fotra, on ni čutil, da Bog obstaja. Se rekel, lejte, jaz sem pa levičar, jaz pa čutim, da Bog obstaja. Ne, čutim. Zato, ker sem imel pa močnega očeta. Pa noben mi ni prav možgane, jaz preprosto čutim. Ne, so pa taki, ki se ukleščijo v, v religijo, ker pač normativno je, ne, mama reče pet hveruku, pa ga vodi vse, ne vem kaj, vse maše, pa tistim temal, se nauči, da Bog obstaja, to mu breku, ne mislim, karikirano rečeno, operje možgane, ne, in začne verjeti. In pol, in hvala Bogu, da se to naredi, ker nima očeta, ki mu ni dal nadjarda, se pravi moralnega kompasa. On ne čuti. Kaj mora? On mora Božje zapovedi, brat, evangelije, ne vem kaj, ki je, se tiste knjige bere. In to je bilo krasno predstavljeno v popolnoma spregledanem filmu, v Sloveniji, tako rekoč prepovedan, The Book of LA. Knjiga, ne vem, vseh knjig, Denzel Washington, je bila apokalipsa, vse je crkl v družbi, propadla družina, samo anarhizem je vladal po celi Ameriki. In potem je bilo pa ena knjiga, edina, tist bo imel to knjigo, bo lahko organiziral družbo. Ne? Ker niso imeli moralnega kompasa, nihče ni imel, starši jih ni bilo, to so posiljevali, so to mamice so neke otroke imele brez, brez očetov, ljudje niso potem znali vleči življenjskih in so mogli imeti Božje zapovedi, ne laži, ne kradi, vse tist, ne, jaz nič od tega ne rabim, zato ker čutim, da je tako prav. Tist pa ni imel očeta, pa mora imeti plonk cegljec, mora imeti. In je, rekel, Biblija, pa vse tist, kar, kar se uči, je dobro došlo. In, in nekdo, ki se fanatično potem pa oklepa Biblija, pa Boga, pa religije, ne, ta ni imel fotra. Mislim, problem enega korana pa je, ki pa fotra tam, kastriran. Ne, zdaj te neštekam, kdo torej nima fotra, tist, ki je sekularizirana, no, tist, ki se uklepa tega. Zdaj, a veš, to je v bistvu bilo to vprašanje. Verski fanatik, ne, si verovanje je čisto podobna stvar, ampak nekdo, ki ga pa zanese v ene skrajnosti take, ne, on nek avtonomnega moralnega razsojanja nima. On se mora vse naučiti, naknadno, se nauči na pamet Biblijo. In potem se po Bibliji on ravna. Ali pa nekdo, ki pa ateist, ima pa ustavo pa zakone, ker ni imel očeta. Ne? In najbolj nevarni verski fanatiki so tisti, ki bi, so, imeli, so bili brez očetov, ne? Ko nima avtonomne moralne razsojanje, pa pa slepo spreme, karkoli dobi servirano z registra religije. Ne? Zato so nekateri bili, kaj mogoče Richard Dawkins, pa te proti cirku. Jaz nisem nič proti cirku, ker tisti, ki so cerkveno vzgojeni, so bolj moralni. To je moj foter rekel. Oni na desni so bolj etični. Oni na levi so pa čist brez moralnega kompasa. To je men foter rekel, ko še, sem jaz mladi Freudovec. Sem rekel, leva, pa se nekaj štekaš ti, ne, šva so matice, ne, nič ni vedel.
Ja, ampak je šteko ene stvari, rekel, na desni so ljudje bolj moralni. Moralnost je edina rešilna bilka za človeštvo. Mi moramo moralni biti. In tisk ne zna biti moralen, ki ni imel tega privilegija, da bi bil močno, harmonično družino, z nežno mamo, močnim očetom, rab plonk cedlc, ali ustavo, pa zakone, ali pa Biblijo. Mislim, tako jaz to vidim, sorry, če se kdo ne strinja, ampak mislim, ne bi bil jaz, če ne bi zdaj tist dal, ker imam vse, pa sem že kje drugje povedal, sorry, vse mi lahko oporekaš, gledi, jaz nisem, ker ti si konsistentni, sem tam, da dobiš pa enega militantnega, ki pa ne vem, kot citira, ko je pa Bog rekel, čak, kjer Bog pa, on ko ga vidi ti, ne, ker Bog če obstaja, ne, reči, lej, ne, vi tam dol verjamete, da jaz obstajam, to se ne da vedeti, ne, ampak to, da pa verjamete, da jaz obstajam, je pa posledica odipskega očeta, ne, če ste imeli močnega fotra, bo ste čutili, da Bog obstaja, vedeti pa ne morete, ne, pa se reži dol. Sem dobro to avtoregulativni sistem naredil, ne. Vse v tem primer pa se kar dogaja, ne. Jaz sem pa to naredil, si misli, ne, če bi bil človek. Kaj pa okay. Misliš, ena precej pogosta kritika tega freudovskega freudovske smeri v kontekstu religije je, da recimo ne razloži budizma, recimo, ne? Ker budizem pa ne temeli na nekem očetu, ne temeli na nekem, ki ga gor gledaš in tako naprej, ampak je povsem neka druga koncepcija, pa je hkrati tudi neke vrste, lahko rečeva sicer filozofski sistem, ampak seveda tudi neke vrste religija. Ne? Najprej to, pa imam pa še eno vprašanje v zvezi s tem. No? Malo pa malo, ker pa mi pozabil, ko je bil. Ja, ne se nočem te. Ja. Jaz sem bil zanič, nemo faktor, pa sem imela vraževerje, pa sem rekel, da obstaja različna verovanja. Un budisti verjamejo, da obstaja reinkarnacija. Ne? Krščanstvo pa verjame, da obstaja onostranstvo. Ne? Zato, ker človek ne more predelati smrti. Ne? To je nemisljivo, unthinkable. Nemisljivo je to. Ne moš ti vedeti, kako to misliš, te ni več. Ne? In pa nekatere religije imajo ono stranstvo, ne, ko tam, kaj pa je mamica šla, ja, v oblakih živi, ne, zato, da tam malo ne trpi, se mu je treba zlagati. Mislim, zdaj, lahko verjameš ali pa ne? Lahko ga nasirješ, ne? Veš, mislim, nekdo čuti da ni nič, ne, posmrtnega življenja, ampak svojemu otroku pa reče... Se ti zdi, da je res to, oprosti, da te prekinem, no, ampak se ti zdi, ker to mi je zelo in zanimiv koncept, ker sem ga tudi enkrat v enem svojem razmišljanju na mojem drugem podcastu Sekular ma obdeloval. A se ti zdi, da je res to, da nekdo čuti, da ni nič? Mislim, meni se zdi, da ima vsak v sebi neko... Pa se seveda zdaj vstopava na povsem neznanstveni, ker tega ne morva znanstveno opredeljevati in dokazvati, ampak vsak človek čuti, da ni to kar nekam šlo, da ni se nekaj zgubilo, da ni nekaj, ampak da na nek način ne samo, da živi kot neka misel ali živi kot neka lepa želja ali živi kot neka, ampak da dejansko nek duh živi naprej, da tako rečem. Ne? Torej to, mislim, željo. Ne željo, ampak... Ma željo. Mislim, željo. Jaz ne bi temu rekel želje, jaz bi temu rekel, da je nek vzgib, tak primarni vzgib, da to na tak način dojemaš, recimo, ali pa da začutiš, no. Ne glede na to, imaš željo, nimaš tudi, če skratka to, no. Tudi tisti, ki so pripričani ateisti, tudi tisti, ki so sveto pripričani, da smo sestavljeni iz zvezdnega prahu, ki je obstajal že 13 milijard let nazaj, ki so sveto pripričani, da greš v popolno temino, ne morejo se izogniti temu, da bi na nek način nezavedno mislili, da je nekaj nekam šlo, ja, lej, nemogoče je, da nima želje, da bi še živel. Ok, zdaj ne vem, kaj bi zdaj samomorilci rekel, ne? Oni naredijo samomor, ker je tukaj neprijetno živeti, ne? Pa ne razmišlja, kaj bo zdaj, kam bo prišel ali v peklo, ne ve se karkoli. Ampak človek ima željo. Ne?
kot Ankamoni, tam, ko so že faraoni, so imeli željo, da bi živeli in so tako imeli željo, da so mislili, da kar kot mrliči živijo, pa so si not zlato zazidali, skupaj sužnji, ne, v tiste grobnice. To željo ima vsak in pol v stiski, želja tako pritiska, da si človek zracionalizira, da nekaj je. Ne? Jaz verjamem, to sem v mojem fotru, ki je pismo raka imel, pa je to malo mene sprašal, kaj jaz mislim, ne? Pa je bil ateist. Ne? Pa sem rekel zdaj takole, jaz imam pa idejo, da človek v procesu umiranja, ne, ko recimo, ko umre, recimo v srcu neha biti, ne, se pravi je mrl, aha, ni več pulza. Pa možgani mu 10 minut še delajo, ne, se pravi, ali pa minuto, ali pa 5 minut, ali pa 2 ure. Čas so zvonce dali v grobove, ker so se mrliči zbujali po 2 dneh, ali pa po ne vem, po mrtvašnicah so se zbujali. Moj srce začel po 6 urah delati, pa se je zbudil. Ne? Ampak vem, da ko sem jaz sanje študiral, pa ker zelo red spim, pa čakam, da sanja, pa se sanje zapisujem. Se spomnim, da sem v enem obdobju sem spal do 7, ampak minuto pred 7 sem se zbudil, o, še minuto imam, ker človek tudi, ko spi, ima skalibrirano, kdaj se treba zbuditi. Pa sem se minuto pred 7 zbudil, se neko neče, želim nazaj zaspal, za 1 minuto. V tej eni minuti sem jaz sanjal 3-urni film, ne, 3-urne sanje. To sem šel tle z Amerike na vlak, pa da smo bolj z ladjo šli. Pa to je bilo časa za 3 ure tam, ne. Kar pomeni, da imajo možgani sposobnost, da v eni sekundi podrdrajo, ali pa tisto, ne, mi v smrtni nevarnosti, to v eni sekundi celo življenje mu gre skozi. Ker je mislil, da umre. V eni sekundi celo življenje, 50 let življenja zdrdra v eni sekundi. Se pravi, v procesu umiranja človek lahko, to je eno sekundo, ne, to bom rekel, 10 minut umiranja zamrzne in virtualno živi še 1 milijon let, ali pa neskončno. Ne, zdaj tale kreator je rekel, neč, ne moram zdaj posmrtnega življenja narediti, bom pa to lofinto uporabil. Možgani bo imeli to sposobnost, da boš virtualno v sanjah živel še naprej neskončno. Ne, jaz v to verjamem. Jaz sem to fotro povedal, pa bi malo pomirjen. Mislim, zdaj to, ali obstaja ono stranstvo, zdaj ne bom šel tist faktor razlagati, ki sem povedal. Ne. Človek ima tisto belo svetlobo, človek to sanja. Ne. Jaz se ukvarjam z analizo sanj, vsi te pacijenti moji mi morajo sanje govoriti, da vem, kako se nezavedno obnaša. Vsi ti, ki so tam nekje bili, pa je bila bela svetloba, to so sanje. V sanja se on vrnil, zato ker sanja, ker njegov nezavedno ve, da umira in potem ali bom šel tja, ali bom šel nazaj. In potem nezavedno ve, da ne bo umrl, ker računalnik ve, kaj se dogaja z vsem telesom in potem on sanja smrt, ne, na simbolni ravni, gre, ne vem, v ono stranstvo. To ne gre duša tja, po mojem videnju, ne, nimam spoznanja, tako si jaz mislim. Ampak v sanjah to sanja. Pa, ja, sem bila že na oni strani, duša je že bila tam, pa sem se pa nazaj. Ne, vi verjamete v to. To so sanje. Sorry, mislim. V kjero smer sem šla, še malo tale budizem, malo namignem. No. Indija, čakre, pa to so bili toliko buta skup naši, ne vem, osnovnošolci. To pojma niso vedeli o psihi, o ničemer. In so koncept čakr si izmislili, pa koncept ne vem česa. Buda je bil to nek potujoči, kaj pa vem kaj, ne. Buda, nisem se v Budo poglavljal, niti no, krščanske, ampak tega proroka Mohameda. Ne, če bi zdaj ta bil človek, gre takoj na oddelek zaprti, pa mu dajo psihotične, antipsihotične tablete. Kaj je prorok Mohamed naredil? Ne? Ja, 22 let mu je tam nek, ko je že, Angel Gabriel. Gabriel. Mu je tam govoril noter, pa to človek imel šizofrenijo. To čutiš ti glas, to ti govori noter. In potem je on govoril tist, kar je haluciniral. Pa to je psihoza. In on je tok prepričan, tok suvereno govori, ker on ve, da je 100% res. In potem so unikoran po njegovih izpovedih napisali. Ne? Mislim, zdaj tole bojo fatvo na mene razpisali. Ne? Če mi še kaj več povedal. Ja, bolj še res, da ne hecam se. Veš, kaj me še zanima? Prav v zvezi s tem religijskim vzgibom, ne, še zmeram, seveda mi nisi prepričal in težko me boša, ne, se to je razumljivo in nič hudega, ne, zato sem te tudi povabil, ne, da mogoče še malo drug vidik vidim, da iz tvojega vidika to zadevo presecirava, ampak zanima me,
vseeno, ne, ker moje mnenje oziroma kolikor sem se pa jaz poglabljal to pa študiral te stvari, da je ta religijski vzgib nek zelo globok vzgib in da ni toliko povezan, z, da je bolj globoko kot to recimo nezavedno v človeku in da je to neka res tista, kako bi se temu rekel, nek tak res primaren vzgib, ne, tako kot vzgib, kaj s tem, da nam zdaj kakšne bedarije, kakšne neumne primere, ker jo nisem naštudiral, rekel, to mi daje na misel tudi to, da recimo tudi danes, ne, ko sva govorila o sekularizaciji, pa o tem, kako je vse manj te vere v metafizično, recimo, ne, sploh v tej, seveda, osnovni šoli nas že začnejo pitati s tem, da obstaja samo znanstveno in potem nekako zgubimo to, da bi lahko bilo kaj metafizičnega, ki se ga znanstveno ne da prijeti za rep, recimo, ali za kravat, ali kako bi rekel. Ampak, kljub vsem temu, kar sem zdaj rekel, vendarle na nek način religija nikamor ne gre. Pa ne mislim samo religija v tem institucionalnem smislu ali pa ta organizirana religija, ampak religija vsakega posameznika. Ne, ne samo, da je religija prisotna, celo skozi bolj je prisotna, ampak seveda se pa manifestira skozi različne stvari. Ne. In ena izmed stvari, ki je povsem religijska, ki lahko jo zelo v ta predalček dava, so tudi te stvari, o katerih ti govoriš, ala nek feminizem, ala nek LGBT, ala ne vem kaj. Hkrati pa tudi marsikaj drugega, kar se nam v življenju dogaja v smislu športa, politike, vse na nek način religioliziramo, če mi razumeš, kaj hočem reči. Ne? Torej, je neka, se mi zdi, da je neka, mislim, saj tako zgleda, no? Pa mi povej, a se strinjaš s tem, a se ne strinjaš, je neka, nek indic, da obstaja nek vzgib, pa vzgib, ki nas poriva v to religioznost, kakršnokoli že, da človek je težko brez tega sploh tudi seveda scientizem ali religija torej verovanje v znanost itd., torej ne v nek znanstveni, neko znanstveno trditev, ampak v znanost kot tako. Ne? Kaj misliš o tem? No? Mislim, ker meni se vseeno zdi, da je to, da smo našteljeni na to. No? Nekako tako zgleda, če bi rekel po nekako dokazih, ki obstajajo, recimo. Ne vem točno, kjere dokaze bi zdaj ti dal. Te dokazi, da vsak na nek način metafizira, da tako rečem, neko svojo, seveda, institucija kot taka je izgubila veljavo, zato si izmišljujemo pač neke svoje mini religije, da tako rečem. No? To je ta dokaz. Ne? Jaz sem imel, mislim, na tri podiplomske študije imamo, vse so bile tako, humanistika, ne, in to religijo smo kar precej obdelovali. Ne. Skrb za zdravje je nadomestila, nekoč so ljudje verovali v Boga, ne, nič je rekel, Bog je mrtev, ne, ali kaj je že rekel. Vem potem, ker je ena pesem, Bog je mrtev, je vzkliknil Niče in pozabil dodati, je Bog umrl v Trboljah. Uroš Zupan je to napisal, pesnik, moj prijatelj, sam Hiša pa to oglasil, Andrej Guček. Ne. Skratka, skrb za zdravje je nadomestila vero v Boga. In potem so ljudje obsedeni, skrbijo za zdravje. Tudi šport, tek, ne, te zasvoji. Ampak zakaj te zasvoji? Zato, ker ima tek recimo simbolno strukturo. Ne. Religija bi izgubila na moči, če ne bi bilo transfernega odnosa. Transferni odnos je pa čustovanje, ki ga je imel mali otrok do svojega prvega boga, do očeta. In ta oče se vrne v šport v obliki trenerja, ne, trenerja oče in tisto čustovanje, trenerjeva beseda prime, še posebej pri puncah, recimo, ne, transfer je ključen, pač, jaz sem delal psihično pripravo, ne, malo se ve, Zilko, recimo, ne, to, če ne bi vedel, kaj je transfer, ne, da imam jaz status očeta, ne, in moja beseda prime. Ampak jaz nisem bil trener, jaz sem bil njen mentalist ali pa karkoli.
Skratka, ta transfer je ključen za to, da se ljudje ukleščijo v, ne vem, pridigo duhovnika, ki jim eno resnico sporoča. In ker je duhovnik simbol očeta, ta resnica tok prime, da mu naredi promeno na mozgu. Ne? On začne verjeti, zato ker je nekoč očetu verjel. Ne? In ta transferno čustovanje, ne, posebno je nabito, recimo, če je heteroseksualna paradigma, se pravi vernica, duhovnik, ne, po vernici zaljubljenih v duhovnika, ne, če je mlad, še posebej, ne, pesem Ptic Trnok, ne, je bila nekoč, ko se je mala Megi zaljubila od tistega Richarda Chamberlaina, neki duhovnika igral, ne, kaže, ne, tam se je to videl, to je transfer, ne, in tega transferja je ogromno, ne, in vse te procesi v religiji so v ozadju, v primarnem procesu, v realno-realnem, na nezavedni ravni, torej, ne, ampak te isti procesi so pa tudi v drugih religijah, recimo v športu, ali pa tudi kultura, recimo, tudi funkcionira lahko tudi moderni umetniki, to so obsedeni s tistimi svojimi packarijami, ne, recimo, Arjan Bredl, ne, to je tudi ena religija, to ozad, en je Freud, en je pa packarija od mojega sina, ki je danes star, 32 let bo star, ne, pred dveh letih pa pol je tisto narisal, ker sem se s norca delal iz teh umetnikov, ampak oni imajo tako religijo, ker obstajajo nezavedni simbolni procesi. Zavest nima dostopa do teh nezavednih procesov in mi mislimo, da nekaj vemo o sebi. Ne. Tudi tisti religiologi, ne, ki, ali pa tisti, ki so upeti, ali pa ste upeti, tudi duhovniki, to govori iz pozicije svoje zavesti. Ne ve pa, kaj se na nezavedni ravni v njegovi psihi dogaja. On ne ve, da je fanatično začaran z Bogom, ker je začaran z vlastnim očetom, ne, ki je bil prvi Bog, ki njegova beseda je prijela. Ne. To so te ene mehanizmi, ki se skozi psihoanalizo vidijo popolnoma drugače. Zato je bil Freud kritičen do religije, ne, to je imel prihodnost neke iluzije. Je nek spis, oziroma knjigca, tam ne imam, ne, ali pa ne vem, Totem in tabu, to je kultna knjiga, leta 1913 je to napisal, ki je celo religijo, ne, in povedal, da je to ne samo skozi prej, sem rekel Leonardo da Vincija, ampak tudi skozi Totem tabu, smrt očeta, ne, kako se pol, ne, pol pa Bog ratu, ne, očeta so bil, ki si je lastil vse užitke, vse ženske, ne, pa se pa spostavil pa koncept verovanja v Boga. To je Freud, elaboriral. Sam, te stvari se ne da na tak način dokazati, ne, da bi zdaj rekel, evo, to je pa zdaj dokaz. Ne. Mi lahko v nekaj verjamemo, ne, na področju religije in tudi na področju psihoanalize verjamemo. Zdaj, če meni en reče, Oedipo kompleks ne obstaja, mislim, jaz s tim primer, ne, so pa nekateri pa poskušali to dokazovati in so statistično dokazali, da tisti, recimo, ki so razrešili to sceno primarno, v primarni družini, z močnim očetom, z nežno mamico, se jim psiha tako pa tako obnaša. Ne? Tisti brez očetom se mi rekli včas pankrti. Ne? Pankrti so bili pokvarjeni moški. Ne? Za ženske se ni videlo, kaj je zdaj to pomeni, če deklica brez očeta. To je na področju komunikacije z moškimi, pa v seksualnosti, pa popolnoma zblojena, brez očeta. Ne? Čas so pa stari ljudje rekli, sinovom, ki ga je ten gospodar na svoj dekli naredil, ne, on gospodarica je pol nagnala, ona pa pol rodila pankrta. Ta pankrt je bil zblojen, ne zato, ker je bil nezakonski sin, ampak zato, ker ni imel vzgojne prisotnosti, sine, ne smeš to delati, ne. Očetov ne smeš, mora biti, da se mu ugravira na točki kastracije, zato, da razvije moralno razsodnost. In v tem paketu pol tudi veruje v Boga. Torej, je nagnen k temu. Zdaj, pa ga pa še cirku zagravi in pa si gotov si. Zdaj pa pol upet v cirku. Ja, moram reči, da mi nisi čist prepričal, ampak vsem bi šel naprej na novo temo in sicer pogovarjala sva se o tem oziroma tudi sam si rekel, da si gledal ta pogovor moj, ko sem ga imel s Kristovičem. In sicer v tem pogovoru mi je predvsem ena stvar se meni zelo dopadla, no, pa me seveda zanima tudi tvoje mnenje o njej, in sicer Kristovič je rekel približno takole, no, da se je včasih, torej s Freudom predvsem mislil, da če stvari v postelji štimajo, bodo štimale tudi drugače, da nove paradigme pa seveda
dokazujejo oziroma se ukvarjajo s tem, da če stvari nasplošno štimajo, bodo štimale tudi v postli, torej v nekem zakonu, govoriva o nekem poročenem paru, ki gradi neko skupno življenje. Kaj misliš o tej izjavi Kristoviča? Jaz sem to poslušal dvakrat, ne. Zdaj, človek ne šteka veliko Freudo, ne. To se lahko bere. Freuda treba študirati enih 30 let. Mislim, on je tam v Franklu, ne. To tisko pride v men, pa reče, da iše smisel. Ga vprašam, kje pa je foter bil? Ti, če imaš normalnega fotra, ki je rasturil družini, ki je bil pravičen, avtokratski, torej avtoritativ, ne avtokratski, avtoritativ, pravičen, zaščitniški, dober oče, dober mož, ne. Če ti zrašaš v taki familiji, ti na kraju pameti ne bo pršil, doš ti smisel iskal. Tisti, ki so imeli zblojene fotre, pa išel smisel. Ker ga ne bojo najdeli, ker niso imeli očeta, da bi jim pokazal, kje je pot, ti moš čutiti, kaj moš narediti. V enem danem trenutku moš vedeti, kjero potezo moš narediti in to ti da oče, odipski oče. Če pa nismo te sreče, potem pa išče smisel, ne, terapijo pet. Ne, tudi Frankl je zabluzil. Ne. Seveda je imel svojo zgodbo s koncentracijskim taboriščem. Vprašanje točno, kaj je bilo s Franklovim očetom, da se je to sprašlo. Ne. Ok, lahko da je tudi izgorel bil to, da kakorkoli. Ne. Ampak to, kar je zdaj tale Kristovič govoril, mislim, ni to tako. Ne. Mislim, to v par stavkih celo modrost povedati, mislim, to se ne da. Jutri imam faktor, recimo, odnose med moškim in žensko. Pa imel sem podcast o odnosih med spoloma, pa to je treba 2, 3 ure, 5 ur govoriti. Ne može 2 stavki, to neko zakonitost. Jaz bi rekel, ključno za odnos med moškim in ženskom je da, primarna družina, kako so se otroci štekali z nasproti spolnim staršem. To je ključno. Ne, in če so deček in deklica, zrasteta v harmoničnih družinah, prideta se za lup, da imata skrep otroke, mislim, pa se ona dva štekata, ker sta se dobro štekala, starša med sabo, pa še deklica s svojim očetom, torej mama njena s svojim možem, ocina se pa dobro šteku s svojo mamico, pa še očka, pa mamica sta se dobro štekala. Pa ta dva bo ta čisto normalno štekala, seks bo laufal, tudi ko bo slab seks bo laufal, ne. Tudi te, ko se seks se skrha, ne, status želje je izmuzljiv, želje izgubi naboj, ne, to je, no, kukar, seks je dober neki čas, pa pa mine. Kukar razumem, se strinjaš pol s Kristovičem? V neki te primarni, v tem te primarnem smislu. Torej, če štimajo ostale stvari, boš štimal tudi seks. Se to je on pravzaprav rekel, v principu to, kar si ne, zdaj ne, ti povzel. Seks nikoli ne štima. Zato, ker je status želje izmuzljiv. Ne, ko mi realiziramo neko željo, želje dobi novo dimenzijo, ne, in na status to ni tisto. Ne. V seksu nikoli ni zadovoljena želja. Sploh pa ne, mislim, enkrat sem šel na izobraževanje, nekam na Roglo, tam neki študijski dnevi in postav celo 2 iz krščanskih teh logov prišla predavati. Mož in žena in pol naslov predavanja seksualnost, ne, tudi seks po 50-em je lahko božanski. Se je rekel, da vidova bučke prodajata. Ne. Kako to mislite, če narava spolne, so pa vsi obrli, kom zdaj jaz povedal, kot nek seksolog, ne, psihoanaliza je vedel seksualnosti oziroma ženski želji. Koncept seksa je tak, da nikoli ni do konca dober. Ne. Tako da tudi, če se 2 super ujameta kot mož pa žena, je tam nekaj, kar ni realizirano, ker je status želje tak. Ne. Želja kot po definiciji ima status, to ni tisto. Ne. Se pravi, ko se realizira, je zmer nekaj zmanjka. Ne, zmrjeti ugodje, lušne, ampak je pa užitek, ne, užitek pa nastane kot nekaj prepovedanega. Ne. Zdaj pa deva mi dva probati nekaj prepovedanega, pa se gre ta pa tam neka, kaj vem, rekel, analni sek, ne, pap se pa kar meša od gnusa, recimo. Ali pa bi ženska rada, moški pa, predor pa nisem, ne, mislim, pa take, ne. Tako da seks nikoli ne laufa, ne. Sploh pa ne, po ne vem, nikoli ne laufa, da je božanski po 10 letih, 20 letih zakona, pa to sem jaz bral, spisek so prišli, ne vem, o Perko, Andrej Perko, super, prevzel paradigmo
rugla, ne, pa tam neki spise pišejo, tudi o seksualnosti. Kako je seks, seks je božanski, imava se rada, dobro je, ne. Pa sem jih pa jaz dobil, sem kako pa te bučke tle prodaj, tako to pišeš. Ja, se vete, tam moram predvsem to prebrati. Sem kot zdaj vi lažete, ve. Ne. O seksu, mislim, seksualnosti, to je toliko zapletena, toliko vesoljsko velika stvar, ne, da bi to strl v par stavkih, pa rekel, da če vse štima, bo tudi seks v redu. Ne, ni to tako. Ni to tako. Tako da ne bom se radikalno, ne vem, kaj kritiziral, sem, če se gre tale Kristoviš logoterapijo, naj se gre logoterapijo, si pa naj psihoanalizo, ker jo ne šteka. Ok. Ja, se bi lahko naprej o tem nadaljevala, ampak vsejen si izjavil nekaj, kar me je pa intrigiralo za naslednje vprašanje. In sicer, rekel si, da človek ne išče smisla. Kaj pa človek pravzaprav išče potem, če ne išče smisla? Ugodje, ne. Prijetnost, načelo ugodja. Po Freudu je načelo ugodja tisto, k čemur se obrača samo psiha. A lahko nadaljujem pa zdaj s tem? No, če je ugodje, ne? Če je ugodje, ki, v katerem pa govoriš, da ga človek ne more pravzaprav nikoli do konca prijeti. A želja, torej ugodje pa lahko, ali kaj? Bom razložil, lej. Troslovnost človekove duševnosti pomeni, ne, da tist največji živalski del, zaradi česar je človek največja žival lahko, ne. Pa ima pa opozicijo, je pa manjši del, je pa nadjas, ne, super ego. Vest, ki peče, moralnost, etika, ne. Pol je pa tam en koordinator, dirigent, ki usliši, ne, če on ta ono it pritiska, mora ta jaz njega poslušati. Ampak ta nadjas pa tudi pritiska, sam je manjši, nima take moči, pa še bencin mu ono daje, libido, ne. Tudi nek celibater mora imeti energijo, motivacijo, da je celibater, da je v aseksualnosti, tako rekoč, ne. In mu ta moralnost črpa bencin od onega, ono mu mora dati, če mu ne da, ne, potem po vojni poboji je bil sam cela energija agresivna. Moralnost nima nič bencina, sploh ni mogel užveti moralnost. Ne? Se pravi, v normalnem stanju pa človek doživlja ugodje, tudi na račun moralnih dejanj. Ne? Dobrotnik, recimo misionari, ko grejo recimo na Madagaskar, kam grejo. Ne? In tam pomagajo ljudem, otrokom. Ful so mu vsi hvaležni, delajo moralne dejanja in to se jim oplemeniti, sreča. Ne, čutijo neverjetno ugodje, ker ugodje ne pomeni, ne vem, samo eno super večerje, se nažreš, pa se pa zrediš. Ne vem, pa vidiš tam eno dobro mrho, ki se ti nastavi, pa tam, se napiješ, pa veseli december se dolgaš, pa je luši, ne, pa primirja seks doma, pa s tisto napadavko, pa je 1:10 v prid napadavke. Pa imaš ženo red, ko kremšnito, ali pa mrzo fižol s čebulo. Jo imaš red, pa 3 otroke ti naredila. Sam seks je tam, nima 10.000 enot užitka, ampak sam 1.000. Ta napadavka ima pa 10.000 enot užitka. To je ugodje, užitek. Upgradeno načelo ugodja je užitek. Ali pa luštni princip je Freud govoril, ne? Ali pa načelo užitka. Ampak srečen pa nisi, ne, se pravi, jaz sem bil nekoč direktor tega nekega javnega zavoda, ne, vse zagotovljeno plača, ampak mene tista stvar ni tako osrečevala, ali pa tudi nisem se sploh potegoval, da bi bil še kdaj nekaj, sem čutil neverjetno pomirjenost, srečo, ko meni ženska reče, vi ste meni rešili življenje, ali pa kot vas terapiram tako, da se pobotata, pa imata še enega otroka, brez vrstele deklice ne bi bilo. Jaz sem noter blažen. Ne? To je ta dodana vrednost, ki jo nimajo tisti, reku Roberti, golobi, pa neki politiki, ki se tam sam kregajo. Ko nimajo nekih dobrih dejanj, ko ti uživaš, ko daješ dobrot od sebe, to je tudi načelo ugodja, pa je iz registra nadjaza. To sem hotel vprašati, ne, ker logoterapija, ne, veliko o tem govori, točno o tem, kar ti praviš. Ne, torej, a ne, da sreče se ujeti ne da, ne, ampak ko zasleduješ nek svoj smisel, ne, tako kot ga ti tudi v tem, da terapiraš, da govoriš
o takih stvarih in da potem na nek način se to manifestira v neki osebi, ki si ji pomagal in kot, kot ti izreče to, prideš do te sreče. Ne? Torej, ker vsi, nekako, vsi se nekako zavedamo, da, da, nas samo ugodje na koncu lahko pusti zelo praznega, ne? Če, če zasledujemo samo neko ugodje. Ne? Da, da nas pusti praznega in, in, in da... To je nesporazum, glej. Okay. To je nesporazum. To, da nekdo reče, da to, kar jaz delam, da jaz iščem smisel. Ne, jaz čutim ugodje. Tudi nekdo, ki da, recimo, ko daš beračo... Oprosti, Roman, no, ampak o tem govori logoterapija, ne, da ko ti nekomu nekaj daš, da ne da bi bil tvoj primaren cilj ugodje, ker če, če hočeš ugodje s tem, ko boš dal beraču nekaj, ne, ta altruističen vzgib, ne, tega ugodje doživel ne boš, ker boš razočaran sam nad sabo, da si iz nekega, iz neke recimo temu sebičnosti ali kakorkoli neki želel narediti na silo, ne, ampak potem, ko zasleduješ nek tak širši smisel, pa to ugodje oziroma ta sreča, ta, to zadovoljstvo pride posledično, da ga v bistvu ne moreš skanalizirati na silo, ampak da je to stvar, ki nekako ki se nekako manifestira post festum, oziroma ne hoteno, ali kako bi to rekel. Ne? Spontano. Se dogodi nekaj, kar jaz, čemur jaz rečem, ugodje, ker pač jaz sem razvit miselni sistem, jaz znam ločiti smisel od ugodja. Ne? Nekaj pa naredi zaradi ugodja, pa temu reče smisel. Ne? Jaz prepoznavam, da čutim neverjetno zadovoljstvo. Ne? Iz registra načela ugodja je to. Ne? Jaz ne rečem, jaz ne bom toliko spodletelo rekel, meni je smisel, da jaz pomagam tistim, ki rabijo pomoč, meni ni smisel tam, da se ukvarjati z bazenom, koliko je klorirana voda. Ne, ne vidim smisel. Ne? Jaz vem, da gre za notranje zadovoljstvo, da je to registra načela ugodja. Sam jaz imam toliko razvit miselni aparat, pa še čuječnost, ne, kar pomeni, da se znam pogovarjati z nekimi intrapsihičnimi procesi, mislimi, da znam ubesediti tako, kot se mora ubesediti. Ne. Se pravi, načelo ugodja je vesoljni imperativ. Človek je nagnen k temu, da mu je prijetno v življenju. Ne, in to ni iskanje smisla, ampak je prijetno, če ti nekomu pomagaš in si tako rekoč blaže, ne. Pa rečeš, vidim smisel v tem. Ne, ok, vidim smisel v tem. Pa jaz rečem, je zato, ker ti čutiš pomirjenost, ti čutiš ugodje. Ne, on pa ne zna obesediti, pa reče, moje poslanstvo je smiselno, ker pomagam drugim ljudem. Ne, uživaš ti. Nekdo, ko da 5 evrov beraču, ne, on ne ve, da da to zato, da se kup ugodje. On mu tudi ne da, aha, zdaj bi pa jaz red ugodil, okay, kak berač, da mu dam, ne? Pa mu daš 5 evrov, ne? In pa si srečen, pa išeš drugega, pa mu spet daš, pa si spet srečen. To ne dela čok, ne razmišlja na tak način. Točen to sem rekel, ja, v bistvu. Ampak to so pa nezavedni procesi so v zadju, ne? Jaz jih pa še celo nezavedno zgodbo poznam, zato znam stvari pa drugače v besedi, ne? Pač. Ja, ampak se mi zdi, men ta logoterapevtski princip krvo dopije, moram reči, no, da glede na to, da sva že na 2 urah, jaz predlagam, Roman, da ti, če se strinjaš, lahko sicer še nadaljujeva, ker se mi zdi, da je najna debata zelo luštna, ampak lahko pa tudi postavim ti še zadnje vprašanje, kaj praviš, še greva meni, naprej? Meni vsem. Ti vsem. Ta teden ne bom imel lastnega podcasta, ker imam jutri faktor, pa dan stale, tako da bom še naslednji teden tole krmava stanjo, ne, v petkih. Meni vsem, kakor češ, jaz sem se pripravil, tam si nek še od splava, lahko tudi povem, jaz sem za pravice žensk, da odloča v svojem telesu, ne, pa tudi za kontracepcijo, to je na redkih, recimo, področji, kjer sufražetkam dam kapo dol, da so to naredile, ker to, da moški razmišlja, da je ženska zato, da rojeva, ne, uživanje v seksu ima neko posledico, to je pa nataliteta, ne, mi ne gremo v seksa zato, da otroke imeli. Ampak otroc nastane zato, ker je seks to klušen. Ne? In ženska ne more umakniti takrat, ko je v transu. Ne? Moški še lahko nekako umaknil, ne? On te glavno, nisem ne umaknil, ne? Ženska pa ne more, ker nima nadjaza tok močnega, zaradi narave kastracijskega kompleksa. Ok, tole
so rekla, ali bo ali ne bo, a meni vse, lej. Tako da, okay, kar češ. Zdaj lahko greva še na splav, ko si ga že omenil. No. Ker nas konzervativce, ne, to predvsem mislim, nas konzervativce, seveda, ne, ženska ima, oziroma vsak človek ima možnost izbire, ne, ampak za konzervativca se ta izbira začenja pred tem, ko začne v njenem telesu že nastajati neko novo življenje, ki je tudi po vseh bioloških, vsi biologi priznavajo, da se seveda življenje začne samim spočetjem. Ne? Tako da tukaj nekega biološkega, nekega biološkega zadrege tukaj ni. Ne? Tudi ko se pogovarjam recimo z najbolj, kako bi se temu rekel, zagriženimi interseksionalistkami nekako priznavajo, da je splav prej kot nekaj zelo zaželenega, neka korekcija, nek collateral damage, ali kako bi se temu rekel. No, in seveda jaz kot konzervativc, kot kristjan, kot katoličan zagovarjam, da je življenje že takoj ob spočetju in da tukaj ni seveda nobene debate. Torej, da tudi vsaka eliminacija tega življenja pomeni pač eliminacija, torej, na nek način umora. Ne? Tukaj jaz ne čutam nobene zadrege, ko govorim o tem, seveda razumem po eni strani ta princip, ženska ima pravico odločati o svojem telesu, kar tudi jaz zagovarjam, vsak človek ima pravico odločati o svojem telesu, ampak ko začne v ženskem telesu seveda nastajati torej drugo telo, ne, ki ima ženska svoje srce, pa je tam še eno drugo srce že pri 10-11 tednih oziroma že prej, pri 8 tednih, to ni več odločanje o svojem telesu, ne, ampak je odločanje o nekem telesu, ki je izven tvojega telesa, ki ga ti seveda brez tebe ne živi, kot ne živi seveda tudi dojenček pri 5 mesecih brez mame ne more preživeti, ne, oziroma brez neke zunanje pomoči, ne, pa seveda je seveda popolnoma moralno zavrženo, da bi razmišljali o tem, da bi pobijali 5-mesečne otroke. Ne vem, to je moj ta osnovni princip tega, o čemer ti govoriš. No? Jaz sem tukaj si pripravil tolo knjigo od Petra Singerja. Ja, poznam seveda. Jaz sem recenzijo te knjige napisal, da sem objavil teorija in praksa. Torej, Po se razumeš tudi s to osebo, ki sem jo omenil, ker mislim, da je tudi ona predsejšna fenica, torej Anja Radaljac. Ta je pa zblojena, mislim, to mi ne omenja. A ta je ona, ki je frisarja neki obavljala. Ja, tako je. Že v redu, to je feministka. Zdaj pa tiste feministke, ki mene toliko psoja, no, mislim, jaz sem za pravice ženske, da se odloča o svojem telesu. Ne? Zdaj tisto tam noter, nekaj bivajočega, jaz rečem, ne otrok, ne, nekaj bivajočega. Krajno, enkrat sem imel eno zelo versko tako navdahnjenje, rekel, da je to pa kriminal, da si moški tako, rekel, samo zadovoljujo in potem to spermo odplavijo v stranišče, recimo. Ne? To so majhni dojenčki, ona rekla. Ne? So tudi živi. A? Živi so. Ne? No, to seveda ne zdrži presoje. Ne? Okay, zdaj, lahko da take argumente, ki dobivaš, ampak pre meni ga seveda ne boš dobil. No, ti bom dal pa zdaj drug argument. Ne? Zdaj si ti jemlješ pravico, da boš ti eni ženski rekel, da ti imaš pa tam not otroka in ga ne boš splavila. Ne? Zato, da soš ti boš počutil. Mislim, kakšen egoist pa si? Ne, nisem egoist, ampak razmišljam o otroku, ki tam noter je. Ne, ni otrok. Nekaj bivajočega je. Nekaj bivajočega zdaj... Fetus. Ja, to se zelo lahko zdaj izogneva, ne, nekim takim presojam, ne, kaj to nekaj bivajočega. Nekaj bivajočega pomeni, pa kdaj to bivajoče postane... Torej, eno čist pod vprašanje. Torej, si za splav do konca, ali kaj, do 40. tedna podpiraš to, da lahko ženska splavi in se odloči za to, ali bo otroka imela, ali ga ne bo imela. Ali kako si v tej koncepciji? Če ženska umori svojega dojenčka, ne, pa to delajo, tudi so delali Eskimi. Niso mogli preživeti,
Celo navada je bila, če se rodi punčka, jo smejo ubiti. Ne? Pa ni višel noben rest. Eskimi so to delali, to je, antropologi so to raziskovali, ne? Pa tako naprej. Gre za to, da so moški ali pa konzervativci, ne? Ampak tukaj pa nisem tako konzervativen, da ne bi pustil ženski, da se odloči v svojem telesu. Ne? Oni, mislim, zdaj, če bi dal sodniške izjave, ki so bile 100 let nazaj, da ženska ne smeje seksati, če gre to zaradi užitka, ampak ona mora za to, da bo zanosila. Take neumnosti. Moški nima pravico, da govori o ženski, da bo njen otrok, da ga ne sme splaviti, ampak govori pa zato, ker to trpi v sebi. Ne? To je sebičnost etike. Ne? Sebičnost etike. Etika ali pa altruizem je strogo teoretsko. Sebično. Ne? Človek je altruiz za to, da neha sam trpeti. Se pravi, ti tako zelo trpiš, ker misliš, da je tist fetus, ne, nekaj bivajočega, če mu ti rečeš otrok, da je tam likvidiran, kot talcko ga ubijejo. Mislim, talcko ga ubijejo, on ve, zdaj me bojo pa ubil in misli svojo smrt, svojo likvidacijo, nekaj bivajočega, nima miselnih sistemov, da bi anticipiralo likvidacijo, ki se reče, splav, abortus, ne. To nekaj bivajočega, nima možgano tok razvitih, pa nima miselnega orodja z jezikom, ne, mi, ko imamo jezik, se naučimo misliti in mi lahko mislimo smrt, lastno. Fetus nima, dovolj, da dokončam, fetus nima govora, da bi mislil, da ga abortirane tiste klešče, ne, da ga ubijajo, ne, pa se pa, se je pa izmikal, fetus se je izmikal, pa ni res, tudi goba tam noter v kozarcu, ne, jo hločiš napičiti, se umika, zato ker je ovojnica taka. Ne, embrio je noter v sluzasti snovi in se ne more ukleščiti, ne, pa lej se umika. Jako, aha, zelo me abortirajo, če nima miselnih sistemov razvitih, ne, pa pride v pacirko pa reka, ima že dušo. Duša je verovanski koncept, ne, si pomagati z dušo, ki je nedokazljiva stvar. Mislim, jaz tukaj jaz ne grem v ta princip duše, ne, ker seveda, tako kot si ti rekel, to je verovanski koncept, pa lahko tukaj debatirava, ne, oziroma ne morava debatirati, ker se pač ne bova strinjala s tem, ampak da mi povej to, kar si rekel, misliti smrt, torej dojenček pri 5 mesecih recimo že lahko misli to smrt, ali ne more, mislim, kaj misliš o tem, no, ker, a ne, pol je nekako moralno upravičeno, glede na to, da tudi dojenček pri 5 mesecih ne more misliti smrti, je moral realno, če je nezaželjen, oziroma če vidiš, da pa to ni tist, kar si ti mislil, da bo enostavno porežeš, odrežeš in je zadeva zaključena. Problem splava ali pa umora dojenčkov ali eskimskih ali, je stvar živih ljudi, ki motrijo trpljenje in se uživijo. Problem splava je to, da ti trpiš, ko gledaš splav ženske. Ti trpiš. In pol narediš harakiri na družbi in rečeš, zdaj už pa ti donosila do konca. To je perverzno. Ne moš ti eni ženski reči, zdaj si už pa ti uničila življenje, ker jaz hočem, da boš ti tega otroka, ki ni niti moj, ampak otroka se pa ne abortira. Ne, ni otrok, nekaj bivajočega. Daj mi povej za tega 5-mesečnika, ki seveda še tudi ne more koncepirati lastne smrti. Lej, 5-mesečnik ima že razvite miselne sisteme. Ma razvite se smeji, ne, ma čutene, se joka, je blažen, ko zre mamico pri 5 mesecih. Ne. Ne, tako da... Ok, se dojenček, menda, mislim dojenček, se fetus, ali kako bi bom zdaj, kako bi ga poimenovala, tudi smeji, menda, že v maternici, menda, ja. si liže svoj prstek, ko je kakšna taka glasba, je bolj živahen, ko je kakšna taka drugačna, je manj živahen, ko je mami pod stresom, je tako, ko je mami drgač, mislim, kaj potem lahko tukaj reče? Vem, mislim, ker meni se zdijo ti argumenti zelo šipki, no, sorry, sej, verjetno se pa tep moji zdijo neumni, ampak, a ne, debatirava pač, ja. Ti moraš vedeti, da ti zavzimaš stališče, da ti trpiš, ko gledaš fetus na abortusu.
In tebe ne zanima. Moje stališče je izključno to, da je moje stališče to, da je fetus že živo bitje, da je fetus že bivajoče, tako kot ti praviš, a ne, ker konc koncev ne, bivajoče je bivajoče, a ne, ali je tako ali drugačno. Ameba tudi bivajoča. Mislim, bivajoče človeško bitje, a ne, da je nemoralno pač tega otroka oziroma tega to bivajoče umoriti. Ja. Meni je pa nemoralno, da jaz eni v sebi, ko ta zarodek, fetus nekaj bivajočega nosi v sebi in ve, da se je celo življenje obrne na glavo in da bo nesrečna celo življenje na račun tega, če bo ona to probala donositi, ne bo čisto nič iz svojih želja realizirala. In ti pa si jemiš pravico, da boš to babnico v grob spravo. Ti si to, jaz pa te pravice sam sebi ne dovoljujem. Pa se ti zdi, da je to, da se ti postavi na glavo in da bodo uničeno tvoje življenje in tako naprej in tako nazaj, se ti zdi, da je to neka racionalna odločitev ali je to neka povsem čustvena, ki nima nobene podlage v tem, v realnosti, recimo lahko, ker seveda lahko vsaka, seveda vsak mu se na glavo obrne, ko zve, da bo dobil prvega otroka sploh, pa potem drugega, tretjega, pa pol, ko imaš že 6 otrok, pa pol dobiš po 10 letih še ta 7, seveda se ti življenje obrača na glavo, a ne? Ampak a je to nujno slabo in nujno dober, a lahko človek presodi v tem kontekstu, mislim, ker meni se zdi to zelo podobno v tem, kar smo že prej govorili v najinem pogovoru, no? Naj presodi nosečnica, ne, ad acta, naj presodi o tem, ja, ne, kaj, kako, nosečnica, ker je njeno telo, eventualno upelje še donatorja sperme, tist, ki je potencialni oče, ne, in če je bil potrjevalec, ne, kaj pa potem, ne, no, kaj, če je to, to zdaj neka Ukrajinka, ki je en Rus posilil. To si zdaj na koncu s posilstvom navrgu, ki je zopet lahko predmet diskusije, ne, torej, a ne, oče vseeno daruje polovico, ne samo da daruje spermo, ampak daruje, torej prispeva polovico genskega materiala, ne, torej brez očeta ni nič, a ne, sej, o tem se tudi danes veliko pogovarjava, kako pomemben je oče za čustveni razvoj otroka, še posebej fanta, pa seveda ne izuzemši deklic, ampak tudi v tem kontekstu, a ne, torej brez očeta ni tega bivajočega, ki postane potem drugače bivajoče. Ja. Zanosila je pa na žurki, so štafeto na njej šli, ne? Še ne ve, kje je fotar. In se ti zdi, mislim, to je pa tudi pogost argument, ne? In se ti zdi, da zaradi tega, ko človek naredi eno napako, se ti zdi, da je fino, da narediš eno napako v življenju. Ne, in sicer tako usodno napako, kot je smrtni otroka, recimo. To ni smrt, to je splav. Zato, da se mi ne bi zdelo, ne? Ko ti vprašaš, a se ti zdi, zato, da se mi ne bi zdelo, ne, bi jaz rekel, mlada nosečnica, dajte se vi odločiti, ali tole ja, ali ne, ne, vi se odločite, ne bom jaz, men se pa zdi, ne, men se zdi, ona pa ve, ona ima moralno dilemo, njo boli, ko abortira, ne, njo boli, men hodil na terapijo, pa reče, ne, men se pa ene stvari dogajajo, a se mi to dogaja zaradi splava. Ja, 5 otrok, gospa mate, zdaj bi imel pa 2 splava imela, drugače imel pa 7 otrok. Ja, kako bi, ja ne bi mogla, jaz ne vem, ko bi pol bilo, če bi imel 7 otrok, ne bi mogla. In se odločilo. Ja, zdaj se pa mojih čirk, se je pa skor v prometni nesreči ubila. Pa se ni. Ja, se rekel, a zdaj vi mislite, da vas tale Bog kaznuje, ker ste vi splava naredili. A vi mislite, da je Bog butast? A mislite, da je človek, da vas kaznuje s ščirkino, zato ste vi splavnili, pa ne se heca. Joj, rešil ste mi življenje, jaz sem pa mislila, tako nas učijo v cerkvi. Ne, tako pa ne učijo v cerkvi. Sorry. Tako mi je rekla, moralca so jim nabili, ne, 2 splava je naredila in je bila vsa depresivna, ker je mislila, da se zdaj otrokom ena je bila v diskoteki, kjer so 2 pohodili, so umrli, pa moja je bila tam zraven. Kako zdaj vi mislite, da kjer je zdaj izhodič pršil iz pekla, ali je Bog rekel, zdaj už pa trpela, ker z 2 splava naredila.
Mislim, zato, ker se je nabil moralca, pa naj se ženska odloči, naj se ženska odloči. Ne moramo mi imeti pravico, da se nad ženskim telesom mi odločamo, da se bolje počutimo. Ne? Tok smo egoistični, da hočemo tak zakon, so mi dobro počutili. Tak zakon hočemo. To je skrajno egoistično. Za svojo dušo to mi delamo, lastno prijetnost, za načelo ugodja. jaz se seveda, to, kar sem že rekel, pač s temi zadevami ne strinjam oziroma s temi pogledi, ker se mi zdi, da so drugi principi tukaj v igri, ampak dejva na zadnjo vprašanje jed. Da se ne bova čist prička, ne zafrkavam se ne pričkava. Veš, kaj me zanima še, no? Zanimivo se mi je zdel to, no, ker pa se mi zdi, da bi mogoče tudi za najne gledalce, ki so z nama ostrajali 2:15 že, mogoče bilo vprašanje zanimivo. Veš, kaj me zanima, no? Glede na to, da se opredeljuješ kot levičarja, kot tistega, ki ima srce na levi, me zanima tole, no? Kaj misliš o tem fenomenu Mišelinovih zvezdic? Torej o tem fenomenu te visoko kakovostne, visoko cenovnega prehranjevanja, v katerega so v Sloveniji nekateri čisto vam padali, ne, kaj je zdaj, da moram jaz plačevati 400 evrov za eno večerjo. Kaj misliš ti o tem konceptu? Ga sploh ne tega... podnam. Mišelinov so gume. Je vse burek tam na pršipterih, pa ne vem. Torej ni za Roševo, pa ni Kaka Roševa, pa ta naj se všišata zabije. To sem pa slišal, ta nekaj stavka. Ko bo zdaj, ona nabija cene, to so Mišelinove 5 zvezdic, pa dvakrat je okolo 6 spekov. Mislim, ko se norca dela, ne? Ko se norca dela iz hrane, pa elito zganja. No, se to me zanima. Ja, kaj imaš v tem, tako kot si ti ga poimenoval, da ga ne bom jaz temu norčevanju iz hrane, kaj je tvoje mnenje? To je statusni simbol, ki je znan iz športa, recimo tam, spomnim se, tenis, ne, je bil fenomen unih direktorjev. Ne. Pa so pa prišli pa kmetje v tenis, ali so jo zgasli na golf. Pa so še prišli Tiger Woods, črnski avtist golf, so že šli na polo. Pa so pa tiste konje kupili, tam pa ne more vsak, ne, konja si kupi. Ne. Se pravi, elita hoče odstopati, ne. Zdaj pa dajmo mi statusne simbole, tem se reče, mislim, zdaj vulgarni izraz je kurčenje, ne. To delajo moški in zdaj se v tem ven meče, pred uno alfa samice, ni alfa samice, alfa samec se ven meče pred eno, ki bi red dokazal, da je tak car in potem zejakulira tam 500 evrov za večerjo, lahko jo na kebab pelo, ne. Mislim, vse te kaj špičke pa tudi padajo na to. Ena pršla hmen, lepa ko liter, bi rekel pijanc. Pa je rekla, a si morate zamisliti, me povabo na burek. Ob vsej te moje lepoti, me tip povab na burek. Mislim, naraj ga okoli 6 usekala. Ma mene bo povabo na elitno lokacijo, plačal bo 100 evrov. Ne, in se bo ven metu na tak način. Poglejte to lepoto. On pa mene na burek. Mislim, ne, moški se, in zdaj to se ve, da pade, ne. Tako berač pride tam, mladenka pa nek alfa samec. In potem, da mi, ne, da boš ti se iz prsijo izekuliral berač od nar, da boš ti vtis naredil pred ono napadavko, te još, kak je v roke deva. Sorry, zdaj sem malo že ven padel. Lej, ne odobravim, zaradi tega sem jaz recimo pa prosocialen, ne, moja levost se napaja z tega, ker jaz črtim razlike med bogatimi in revnimi. Zato sem jaz prolevost. Imam v srcu, imam srce na levi. Ker meni je, rekel, socializem idejno dosti bliži kot kapitalizem. Pa, ampak vem, da kapitalizem funkcionira, socializem pa ni funkcioniral in to je rekel Freud, napovedal, da bo bolševiška revolucija, torej oktobrska revolucija, da bo propadla. 6 mesecev je rekel, da bo to traja, zato ker moška duševnost ni narejena za enakost. Ne? Ampak ideja Marksova je plemenita v tistih segmentih idejnosti. Ne? Se je kopico tam diktatura proletarijata, Marks je imel zdrse, jasno, pa Lenin. Pa, ampak ideja enakosti je plemenita, ker ima korenine v etiki, altruizmu. Ne more biti razlika med bogatimi in revnimi tako drastične. Ne? Ampak čok je pa tak, da točno to moških lepi. In pa imamo ta divji kapitalizem, imamo ga.
In pa lahko ona Ana Rož da 500 evrov za, za tri čevapčiče. Pa še malo gor zemfa, da, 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 da lep skleda. Mislim, to jaz, tako kot ne grem recimo v, v Mercator, jaz sploh ne hodim več kupovati. Zato, ker dela ta reklamo, ona Tjaša in Jan Krevzer, ne, ko sta mlada starša, otročičku in dogovorno varata, ne svingata. Martem sta ona glavni ikoni na Mercatorju. Nikoli več ne gremo v Mercator, ker propagirajo promiskuitetnost mladih staršev, da svingajo. Mislim, ene stvari morajo biti, en kompas mora biti. Tukaj, tam in tudi na področju Michelin tri zvezdice, ali pet zvezdice, ali ko se rekel. Dve zvezdice. Ok. Ok, pustiva, pustiva Krojcarja, da se odloča samo v svojem telesu in njegova žena. Kaj naj se? In njegova žena. In njegova žena tudi, oziroma žena, whatever je že to. Za konec, rekel sem, da je bilo ti zadnje vprašanje, pa sem se vse in še enega spomnil. Kaj sem ti ga že od začetka hotel postaviti, pa ne, se, se hecam, se mi zdi, da je zdaj ravno primeren trenutek. In sicer, Roman, prosim, če mi daš, če mi poveš na kratko seveda, ne, da ne bova zdaj predolg murila gledalcev, pa gledalk, pa vseh vmes, če mi prosim, daš tri fejle, ki se ti zdijo, da jih je Freud naredil. Tri fejle. Fejl. Mislim, to, da je kokain zagovarjal, on ni vedel, da je, da je droga. On ni vedel. On, za njega je bilo poživilo. Tisti, ki pridejo k meni, da so na kokainu, bili, pa so povedali, da je droga. Ne, ampak to te poživi. Ne, to se, on je delal cele dneve, da bi bil bolj buden, bolj ustvarjalen. Ne, zaradi ustvarjalnosti sem jaz probil kuki, ker so meni rekli, ne, da tudi možgani drugače dela, ker jaz bi bil ne kljub svoji pameti še bolj pameten, pa se to sploh ne da, ne. Jec, ne. Ampak požrem jaz tist cel kuki, kar jaz nisem vedel, da je kuki, ne. Upajoč, ne, če bi ga pa čist malo povedal, tisti, ki so bili v Amsterdamu, ne, je šel gor in so tam čist malo požrli, mislim, in, in so mu možgani začeli drugače dela, torej miselni sistemi. Jaz pa nisem vedel, sem pa pojedel celga. To sem bil v komi tri dni, ne, marihuana, kuki, no, ker sem želel, Freud je pa želel na kokainu, recimo, svojo ustvarjalnost dvigniti in ni vedel, ni imel informacije, takrat se ni vedel, da je to huda droga. Vredo? Ok, to zdaj, to to zdaj ni, to, ne, to zdaj ni bil eden, to, to, to se ga zdaj ven zolekuje. Nek, nekaj tazga, kar se ti res zdi, da, da se je motil, recimo, o tem, no, to, to. No, to, to, se je, to. To se je motil, to mu najbolj očitajo, ja, motil se je tudi, ker se je lotil svoja hčirke, a ne, terapirati in, in vedel je, da masturbira. Svoje, tako ko jaz svojih otrok ne morem terapirati, pa znam mrske, pa s hipnozo, pa še kaj, ampak on je pa terapiral in se pogovarjal o svojih čirki o, o seksualnosti njeni, o masturbaciji, ne, in postala je tudi lezbika, ne, ker ni hotela svojega fotra varati. Pa kje boš ti, mislim, oče psihoanalize, ki ni šel niti na supervizijo, ne, ni bil, to on se ni dal nikomur, ne, to ni za mene greh, ne, on je bil toliko, briku, autoanalitičen, čuječen, ne, ok, toliko pa tudi ne, da ni vedel, da svojega, da svojega otroka ne može terapirati, sploh pa ne hčirke, da ti ona zaupa, on je hotel zdraviti, mende masturbacija, ne, mogoče je bil malo na fricla narejen, da je bil ljubosum, da se punca žgačkala. Skratka, to je tudi en zdrs Freudov. Zdaj to, to, da bi rekel, Freud ni rekel, če je pa rekel, se je pa zmotil. Ne. Cigara, zad katere je skos kadil, to raka imel, ne vem, 20 operacij, raka na grlu zaradi kajenja, on je kompulzivno kadil, pa je rekel, ne, to bi bila fiksacija na oralno fazo, dobra dojka, ne, simbolni procesi to povežejo. Če je rekel, ne, da je cigara včasih tudi samo cigara, bi rekel, to ni res. Ne, to je njegov zdrs, ampak potem šel jaz iskati, se nekaj, to, to je nemogoče, da bi on to rekel, nemogoče. Ne. Tudi če je rekel, da bi bil to Freudov zdrs, zato ker cigara nikoli ni samo cigara. Vedno je falus. Ženska nikoli ne bo cigara kadila, ker jih preveč asocira na oralno prakso. Ne, pa tako naprej. Zato so tudi tisti cigareti ženski klitorični, ne. Pa ženska, ko hodi, ne more kaditi med hojo.
Ne? Zato, ker tiste oralne prakse se na mestu delajo. Moški pa opleta s tistim cigaretom, pa hod, pa se kaže, ne? Ker je falus to cigaret. Ne? Skratka, če to rekel, je kiksno. Cigara nikoli ni samo cigara. Pa mislim, da to ni rekel, ker sem že raziskoval. Ok, bil drugi ali tretji, sem že rekel, kjer bi še bil? Rekel je, ampak je rekel retorično, da se bo nekoč mogoče iznašla tabletka, ki bo, ta kontekst je bil retoričen, ki bo, torej želel je povedati, da vsi psihični procesi imajo kemično nasledstvo. Ne? Čeprav, če se zgodi neka žalost, žalovanja, če ti umre otrok, ne, takrat niso to vedeli, Freud je bil nevrolog. Ne? Se pravi, če bi on ostal v nevrologiji, nekateri pravijo, da bi dobil Nobelovo nagrado za odkritje živčne celice. Bi dobil Nobelovo nagrado, tako je pa en drug dobil. Ampak če bi Freud je vedel, da nevrološke spremembe obstajajo na podlagi psihičnega dogajanja. Se pravi, miselni sistemi, ki imajo status čustev, imajo kemične spremembe. In on je retorično rekel, da mogoče se bo pa nekoč našla tabletka, ki jo bomo pojedli, ne, ampak in bomo zgubili žalost. Ne. On je to rekel zato, da bi dopovedal, da obstajajo kemične spremembe, ampak on ni dokončal oziroma ni se poglabljal v koncept tablete, to, kar imajo zdaj psihiatri, ker njegov kolega Emil Kreppelin, rojen 1856, je tako kot Freud, je pa pionir psihiatrije. Elektrošokov, tablet, ne? Freud ni napovedoval, da bo nekoč tabletka, ki bom požel, pa bom zgubil tesnobnost. On ni na tak način, kot se ga izgrablja na področju psihiatrije, ne? Tako da to ni njegov zdrs, da mislim zdrs. Je njegov zdrs, ker je izpadlo, ne, da bi bil Freud, če bi vedel, da obstaja tableta, ki jih pa zdaj posvojilo pa psihiatrija in namesto, da bi psihiatri terapirali, ne, na pobudo farmacevtske industrije, tesnobo zdravja s tableti, pa depresijo. Ok, antipsihotiki so druga zgodba. Ne. Tablet Freud ni zagovarjal. Ne. Rekel pa je ta stavek in to je njegov zdrs. Vse sem jih kar nekaj naštel. Ja, si jih naštel, ampak so bili vsi napol. Ne hecam se, zafrkavam se. Panseksualnost, ne, je tudi pretiravo. Zdaj, če bi dal, ne vem, tlele imam eno knjigo, bom še povedal tolo knjigo, če kjerko, predavanje za uvod v psihoanalizo iz leta 1977, pri nam je bila prevedena. Ne. Tle noter so hude nebuloze, ne, ker je vse seksualno, hiperseksualno, tle je imel malo zdrsov, ne, tudi, recimo, sanje v Irmini injekciji, znamenite sanje, je tudi narobe razložil. Po mojem videnju so tam čist druge interpretacije in mnogi 6 psihoanalitičnih interpretacij o sanje v Irmini injekciji pa ponoma drugačne kot Freudove. In Freud je tudi tukaj zdrs naredil. In še mrsi kaj v knjigi Interpretacija san, to prelomni, kraljevska pot do nezavednega, ne, knjiga vseh knjig, Interpretacija san, je tudi zdrs imel, ne, sam nam šel vse v te detalje. Jaz bi najdel Freudu 30-40 zdrsov takih, ne, legitimno bi povedal, ampak on je tok prelomil epistemološko polje, tok je pomemben, zato, da mi vemo, kako psiha deluje, da mu te mini zdrse ne moramo očitati. So pa bili. Ok. Roman, amen, točen tako. Prav lepa hvala za tale pogovor. Mislim, da sva toliko pregnetla marsikaj, no, da sva, jaz sem čisto izmučen, ne hecam se. Torej, še enkrat za na konec povem, da se lahko subscribate, polajkate kanal Konzerva, lepo povabljeni, tisti, ki boste post festum komentirali, lahko dobite tole luštno knjigo Oče očka, ki je predvsem v konceptu očetovstva in sicer iz vidika, da jo prebere oče, ne da jo prebere mami, pa pol očetu teži, kaj mora vse biti, ampak je na taka luštna zadeva za očete, za prebrat. Tako da to. Romana spremljajte na njegovem YouTube-u, Freudep, a ne, ali kako je že? Sigmund Freudep. Ja, tako. Gledališko ime. Spremljajte ga na ugledališčih, spremljajte ga tam, kjer ga ujamete. Roman, še enkrat hvala lepa, pa upam, da se mogoče kdaj še kaj vidva, da kakšno še rečeva, da kaj še predebatirava. Hvala tudi. Hvala, žujo.